Rojena sem v Beogradu, 1943, maja, 20. maja. Ne? Vendar mama je bila Slovenka, oče pa Srb. Mama je prišla v Beograd takoj, drugo leto po končani prvi svetovni vojni ali tretje leto, ker je bil stari oče, flosar smo rekli v Zgornji Savinjski, torej trgovec z lesom, ki je skupaj z drugimi les splavil po Savinji, Savi do Beograda. Pred Beogradom so imeli takrat flosarji svoj Ado Cigalnijo, svoj otoček, kamor so les iz vode spravili na suho in ga prodajali naprej. Vendar, če so prodali takoj, veliko količino je bil les po ceni, če so počakali, da se je trg malo umiril, pa da je bilo povpraševanje večje, je bil seveda jasno les dražji. Ne? Po prvi svetovni vojni je bila pa Srbija in ves ta del, predel, ves porušen in ogromno lesa je bilo potrebnega. Kupovali so ga pa predvsem judovski trgovci, pa tudi naprej je šel po Donavi na bližnji vzhod. Ne? No in tako je mama morala iti 22. leta v Beograd kuhati delavcem, ki so jih ti naši flosarji imeli zaposlene tam na tem otoku na Adi Ciganli, ko je pa stari oče umrl. Bil je ranjen na soški fronti in za posledicami tudi umrl. Je mama odšla k judom v službo in je bila 25 let od 22 do 47 oziroma 46 do konca vojne pri judih v službi v Beogradu. To so bili Alkalaji, Čelebonoviči, bankirji, trgovci, mogočni, razpredeno trgovsko mrežo imeli od Avstrije do Bolgarije in še na zahod, banko v Ženevine. Potomci sedaj živijo v Rimu in tudi v Ženevi še, ne. Leta 41 so seveda takoj, ko so Nemci napadli Beograd, so bežali, ne, so šli. No, torej, mama se je potem, ves čas je bila pri njih v službi. Z očetom se je spoznala nekje leta 34. 7 let sta prosila takratni generalštab, da bi se lahko poročila, pa to niso dovolili, ker morate Slovenci vedeti, Srbi so Slovence imeli za vojni plen po prvi svetovni vojni in so jih obravnavali zelo, zelo poniževalno. Imeli so jih za delati, za pobirati davke, ne pa za spoštovanje. In očetu, ki je bil oficir kraljeve garde oziroma žandarmerijski narednik, osebna zaščita kralja, prej kralja Petra I., potem njegovega sina Aleksandra, mu ni generalštab dovolil poročiti se Slovenko. Deloma zato, ker je bila katoliške vere, deloma zato, ker je bila Slovenka. In se lahko poročila šele leta 41. julija, potem, ko so prišli Nemci, ko so že aprila napadli Jugoslavijo. Večkrat je rekla, vojna se je morala začeti, da sem se jaz lahko poročila. Poročni list imam pa tamle noter, ne. Julija 41. Zelo žalostno, v bistvu, ne. Ampak dokaz pa tudi, kako je bil po eni strani, oče celo vero zamenil, ker se mama ni hotela poročiti v pravoslavni veri, ampak samo v katoliški in je oče zamenil vero, da se je lahko z njo poročil. To pa tudi nekaj pove. Mama je Fedranova. Fedrani so pa v Zgornji Savinjski dolini doma, izvirajo od tam tudi prednik. Stari oče mojega starega očeta je bil plemeniti Fedransberg. Ne? Podelil listino o tem, se še čuva v družini. Podelila mu jo je Marija Terezija ali Jožef II. To ne bom zdaj točno trdila. Druga veja Fedranov so bili pa ti na Dolenjskem, ne? Ki jih opisuje Jurčič v knjigi Domen. Lastniki treh gradov, Mačerolovo, Kravjek, pa temenice so tule zraven. No, in grobnica teh Fedranov, se zdaj so izumrli. Zadnji je bil leta 46, je odšel iz Jugoslavije in je šel v Ameriko, umrl je par let nazaj v Los Angelesu. Grobnica njihova je pa v Stični, ne? Tam, kamor pač pašejo. Torej, Fedrani so zelo taka, so pa še prisotni, potomci v Zgornji Savinjski jih je še nekaj. Moja mama je imela tri brate, ja, pa eno sestro. Tukaj sta stari oče, stara mama,
dva brata od moje mame, trije so bili, trije, Ivan, Franc pa Jože, pa Zofija, sestra. V staroče je bil v Ameriki? Ja, tudi. Mislim, da je bil od leta, mama je rojena 1899 in brat takoj zatem, tale, ta starejša dva, ta mali so bili pa pol rojeni, ko se je oče vrnil, 1908 se je vrnil, ne? In je bil v Chicagu oziroma Milwaukeah, severno od Chicaga. Jaz sem tam bila, ker je še rodbina tam, brat od mojega starega očeta Anton je tam ostal. Ne? In njegovi potomci še živijo v Ameriki. Kako je bilo z vašim starim očetom med prvo svetovno vojno? Kaj veste o tem? O ja. Takoj julija 14, ko se je vojna začela, je bil upoklican. To je bil 57. celjski pešpolk. Mislim, da je tam le knjiga o Soški fronti, ker je cel ta pešpolk, poslani so bili v Galicijo. To je bila takratna pokrajina Poljske med Poljsko in Rusijo. 17. leta se je vrnil spomladi. Ne? Mislim, da je slika njegova tule. Tole je slika, ko se je vrnil kot avstrijski vojak domov. Takoj je moral iti naprej na Soško fronto. 17. leta 1917, veste, kako je Soška fronta zgledala in je bil na Rombonu ranjen. V glavo od špliterji so rekli, to so drobci granate, ki se razletijo ob skalovju in je potem skos imel probleme z glavo, z bolečinami v glavi, z gnojenjem, zdravil ni bilo, denarja tudi ne. In je 22. leta umrl, 1922. Ne? 22. To je to. No in mama, kot sem rekla, je ostala v Beogradu, dol se je poročila. 41. leta, jaz sem 43. maja rojena. Moram še to povedati, da je oče takrat, ko je odšel kralj Peter, kralj Đorđević, je oče bil v spremstvu njegovem, ko so ga spremljali v Črnogoro, odkud je odletel v Grčijo, ne? Iz Grčije pa potem v London. Govorimo o letu 41. po aprilski vojni. Ja, tako je. Moj oče je torej Đoković, zdaj je poznan iz te naše familije Novak, ne, kot tenisač, ampak trije bratje so bili, ne. Moj staroče pa dva brata njegova in vsi so naslednji rodovi imeli samo sinove, zato je to zelo razvejana familija, močna, mogočna še danes v Srbiji. Jaz sem žal pač edina hči. Prva ženska, ki sem bila rojena, sem bila jaz in je bilo neizmerno veselje. Mama je bila sicer strašno žalostna, ker sem hčerka, da nisem sin, ampak oče pa dva dni vso žandarmerijo často, ki je dobil hčerko. Poglejte, takole zgleda familija Đoković na eni poroki pred 30 leti. Novakov oče je pa tale, tule. Evo ga, tale. Stric, torej, to je njegov oče, tole je pa njegov star oče, Stojan. Ja. Od Novaka Đokovića. Ja. No, mimo gredoč, ne. Tole je pa moja sestrična, tule. Tole je pa moj stric. Tale. Najmlajši brat od mojega očeta, ker je bilo pa šest bratov, ne. Moj oče je bil drugi. Za njim pa še štirje. Ko je ta zgodba z vašim starim očetom in kraljem Petrom I? To je tudi hec, ja. Torej, staroče je bil odlikovan z Karadžorđevo zvezdo, ne vem, če poznate to odlikovanje. To je bilo odlikovanje za borce iz Solunske fronte, z prve svetovne vojne. Dobili so jo najbolj hrabri. Slika, ko so se umaknili leta 15 po bitki na Ceru, ne, oziroma po te bitki, ko so srbsko vojsko reševali, pa so jim prišli potem Francozi v pomoč, veliko so jih pa na krv rešili in spravili bovne in, čez Albanijo, in ja. Izčrpane čez albanske planine. No in to je ta umik srbske vojske. Takrat tle odzadi je moj stari oče, kot je ščit, ta voz, na katerem sedi kralj Peter I. Ne? Tukaj je kralj Peter I, ne? Ja, tukaj odzadi, na vozu, ne. Odzadi je pa vaš oče, ne? Čist odzadi, stari oče. Stari oče, ne. Ja.
Torej, tako da je vaša družina je bila precej rojalistična. Ja. Torej, veste, morate malo zgodovino Srbije poznati. Prava Srbija je Šumadija. To je centralna Srbija. In vsi ti, ne samo moja družina, vsi ti Srbi, tukaj rojeni in tam živeči, so bili vedno rojalisti. Tudi Draža Mihajlović je bil iz teh krajev. Ne? To so bili rojalisti. To je bil njihov kralj, njihov kraj, njihova domovina in za njo so dajali življenje. Prej 500 let pod Turki, potem pa naprej. Bili so zvesti dinastiji, ki je zagotavljala teritorij, varnost, življenje, pogoje za življenje. Ne? In moj star oče pisati ni znal. Ampak bili so pa z voljo in s pogumom ob tistem, ki je bil dovolj pogumen, da jih je organiziral, da so se branili pred tujci. Pa naj so bili to eni ali drugi, ali so bili iz vzhoda ali pa iz zahoda, vse eno. Ne? Tako da ta bojevitost in odločnost in pogum imajo Srbi, to imajo Srbi v genih. Seveda v tem kontekstu je logično, da je bil vaš oče v nekako ožjem spremstvu, ne, kot v varnosti kralja Aleksandra. Torej, povedala bom nekaj, kar, prosim, zgodovinsko ne drži. Obstaja pa velika možnost, da je res. Ko je ta vod, ki je kralja Aleksandra ščitil, leta 34 z njim prišel nazaj v Beograd, so bili vsi, 10 jih je bilo, vod desetih, desetina, umaknen in njemu je bil v spremstvo za Francijo dodeljen Beličev vod, to so bili pa Hrvati. Ampak neizkušeni, z obrazložitvijo, ker bo šel s fregato iz Boke Kotorske v Marsej, da morajo zato biti pomorci. Ne? Torej, Beličev vod so bili za pomorci, so bili Hrvati, so bili Dalmatinci in tako. Ampak komanda, da se vod zamenja v osebni zaščiti kralja, je padla po Beogradu, ne v Zagrebu. In to, kar danes trdijo, da so ga Hrvatije, da imajo Hrvatije glavno krivdo za to, da je bil atentat na njega izvršen v Marseju, ne drži. Ne drži. Srbi so ga sami. Ampak takrat so bliže pod vplivom teh, predvsem knez Pavle, ki je bil zelo pod vplivom Nemcev. Poročen je bil pa z grško kneginjo in so imeli načrt Grki skupaj z Nemci Srbijo si razdeliti. Malo pred atentatom je bil vaš oče še z njim, ne? Seveda, en teden prej. En teden prej, ker to je bilo septembra, je bil bit v Marseju, avgusta, konca avgusta so šli iz Bleda. Ja. Torej, to so take stvari, pač, ki so žalostne, pa vendarle resnične, pa danes marsikdo pride s kakšnim papirjem bolj hrabro in pogumno na dan. Nekaj časa pa seveda ni bilo to niti zanimivo. Ne? 43. leta sem rojena maja, jaz sem bila leto pa pol stara, ko so očeto strelili. Ne? Kako se je to zgodilo? Mama mi je povedala, da je, to je bilo 13. ali 14. oktobra, sred tedna, tisti teden, ko je bilo v bistvu brezpravje, popolno brezpravje v Beogradu, preden so prišli Rusi, Nemci so pa že šli. Ne? Prišli so zjutraj ob 4, trije oboroženi moški v nobeni nikakršni uniformi in govorili so srbsko, niso bili Rusi, pa ne Nemci, pa ne, so bili Srbi. No sej, ko boste prebrali članek od Višniča, boste videli, kako natančno opisuje te dneve, ravno te dneve, ne Višnič, Trešnič, ko je Ozna oziroma majori Ozne po maršalovem ukazu po Beogradu pospravili vse, kar je samo dišalo po kralju. In so zaprli ljudi na banico. Banica je bila prej lager od Nemcev, ne, ki so ga izpraznili 1. oktobra. Ko so začeli bežati in odšli, no in v ta isti lager so ti, boste članek prebrali, majori Ozne, pospravili ljudi, ki so bili še zvesti kralju. Ja. In nikdar več ga ni videla. Nikdar več. Zdaj je pač ta isti Trešnič, očitno ga je vest pekla in star je čez 90 bil, ko je to povedal vse, je dal izjavo za časopise. Ker je priznal, kaj so počeli. Ja,
Ja. Povedal točno, kaj se je dogajalo tisti teden in v tistih dneh, kje, kdo, po čigavem ukazu, kje so pokopani, kam so jih odpeljali mrtve. Postreljene v Lisiči potok, to je tam blizu Topčiderja, ena taka skalnata stena je bila, ne, ki so jo zminirali, pa so vse postreljene, zasuli z enim šusom, ne, tako rekord, zminira steno in pade stena dol. Ne. Najbrž je tudi tega Trešniča pekla vest. Umreti mirno ni mogel, se zdaj je že pokojni, ne. 92 je bil star, ki je umrl pred 2-3 leti. Ampak, dobro. Neka korajža je seveda. Korajža mora biti, ne. Neka korajža mora biti. Ki jo Slovenci očitno. Slovenci jo pa nimajo. Ne, nimajo. Sej ne bi danes nihče nobenmu od teh 90 let starimi ali pa ne vem, 85 pa naprej, mlajših ni. Če smo tisti, ki smo med vojno rojeni, zdaj stari 70, potem veste, koliko so tisti, ki so bili 45 leta, 20 let stari, ne? Torej, nihče ne bi za to mu glave odbil. Ampak, vsaj vedli bi, kje, koliko in kdaj so pobiti, postreljeni, pomorjeni in tako naprej. Krivi, nedolžni, to je zdaj drugo vprašanje. Ampak vsaj pokopali bi lahko, vsaj svojci bi vedeli, kje imajo svoje ljudi, tako kot jaz danes vem. Ne? Rehabilitacija pa teče. Torej, potem, po tem priznanju od Trešniča, pa še ene, dva, še ni bil edini, ki je priznal in povedal, so bili najprej ti kazenski postopki speljani. Jaz ne vem, kako so bili speljani, torej nisem bila na nobenmu nič nikjer. Zakon o rehabilitaciji je pa bil sprejet, to se pravi, da se rehabilitira ljudi, ki so bili tako rekoč postreljeni, brez krivde, brez sodbe, brez vsega. 1. junija zdaj se nadaljuje postopek rehabilitacije za Djoko Djokovičem. Tule, Djoko Djokovič, Djoko. Med ostalimi. Ja, med ostalimi, to je cel paket, ne. Gospa Vera. Ja. Kateri so pa vaši najbolj zgodni spomini iz otroštva? Kaj se najprej spomnite? Joj, ne vprašajte me. Ne vprašajte me to. Torej, naša vila je bila na dedinju, ne, ni bila last mojega očeta pa moje mame, ampak je bila Stojedinovičeva. Stojedinovič je bil, kaj je bil Stojedinovič? Politik srbski, ne. No, v njegovi vili smo stanovali v Pritličju in ta danes je to vila Evgenija. In malo više gor je pa Beli dvor, a ne, pa Maršalova kasarna sedaj je bila Maršalova, prej pa Kraljeva. Ne. In tja so marširali vojaki v uniformah s puškami. To je bilo verjetno leta 45, po končani vojni 44, ker dolce je vojna že oktobra 44 skončala. Otroci, jaz in še dva druga, en Mišo je bil, pa še en mali Marko, sosedovi, smo pa zlezli na eno slivo, ki je imela veje nad cesto in smo gledali dol iz vej, ko so vojaki korakali. In otroci kot otroci, oziroma glih prav na briti in naviti, smo z slivami, s koščicami vojake ciljali. Ne? In a veste, da je ena koščica, jaz ne vem, od kjerga, od nas treh zadela enega vojaka na glavo, tako da je gor pogledal. Ko je pa on gor pogledal, smo pa mi vsi dol poskakali z tiste veje in je bil on ta mal čist potovčen. Jaz sem sicer spreletela, ki je v grmov, da ni bilo mi neče, ampak on ta mal Mišo je bil pa zelo potovčen. To se tako spomnim, ker me je potem pa mama zaprla in zaprla tako, ker je verjetno takrat ni, kje je bila, jaz ne vem, da ni nas pazila, ampak v glavnem potem nisem smela več na slivo plezati in gadžati, ne, s koščicami kakšne mimo idoče. To je en tak spomin, pa en drug spomin, zelo tak zoprn, ki ga se tudi kot otrok spomnim, da sem padla v eno jamo. Nemški vojaki so morali, ali pa tisti ujetniki, pač si so bili nemški vojaki, v glavnem ujetniki, so morali izkopavati težke bombe, ki so neeksplodirane, se zarile v zemljo. To so bile pa angleške težke bombe. Ne? Ker so Angleži bombardirali Nemce, zadnje leto 44 je bilo zelo vroče, oziroma 43 pol. Ne? In tiste bombe so naložili, veste, taka plitva jama je bila tako, tako da so bile z kapsulo navzdol. Propeler prav zgor.
gladke in otroci smo se puriti, drajsali po tistih bombah. Ne, da bi starši kaj vedeli, si predstavljate. Ko so ugotovili starši, moja mama pa še tam ena soseda, kje smo, otroci, ne, si nihče ni upal, ker so bile bombe še ne eksplodirane. Nihče si ni upal blizu in nas vleč s čimerkoli ven iz tiste lukne. Mi smo se pa drli, trije smo bili, mi trije, Mišo, Untamal, Marko in jaz, smo se pa drli v tisti jami. Pol je pa k sreč prišel en moški, brihten, da je štrik vrgu. In smo se vsi trije za ti štrige zagrabili, pa so nas ven potegnili po tisti bombi. Jaz sem bila vsa podrajsana po trebuščku. Kaj sem drla, se kaj neumna. Tisti jami. Še zdaj vidim tisto bombo, kak je, ki je imela takole, ki se mi je zdelo, da ima perutnice, a veste, takole, ne, ki ima bomba, ima na koncu takole, ne, tist. Jesus, ja. Ki sem prišla pa v Slovenijo, ki me je mama v Slovenijo pripeljala, seveda, ne, malo iz vojne, po divjan otrok, ne, malo pa po naravi, verjetno tudi bolj bojevita kot ne. Če me stara mama ni ubogala, sem kar nož vzela. Te bom? Tako da je mene mama porit nažgala z orenk, ker je to upazila. Pa je bilo treba? A, je kar bilo treba. Je bilo pol boljše. Mi ni šlo pol več po glavi, koga bom z nožem. Ja, za mamo in seveda tudi za vas, vi ste takrat, če niste zavedali, bil velik šok. Ne? Morali, oče je bil bit, morali ste iz Beograda. Mama je bila, moram reči, celo življenje prizadeta. V tem smislu, da se ni hotla nikjer več, z nobeno stvarjo, ki je imela karkoli okus po politiki ukvarjati. Ničesar. Niti slišati, niti zraven, niti nič. Ne. Dve stvari sem si pa tudi zapomnila, ko je, mislim, da je bilo leta 48, ko so morali, torej nikoli, nikdar več ni šla na nobene volitve. Nikoli. Na nobene. Ker je rekla država, ki je pobijala nedolžne, ne more obstati. Pa naj bojo volitve take ali take. Take ali take. Ta država ne more obstati. Grajena na krvi nedolžnih. To je bil rek moje mame. Pa še kar prav bo držalo. Ne? Ste videli, kaj se je zgodilo z Jugoslavijo. Ne? Druga stvar, ko je 48. leta, so mi morali, mislim, da je bil takrat ta informbiro, ne? Vsi ljudje na neke volitve, skratka kakšne, ne vem. Mama seveda ni hotla iti in je en moški tam iz Bočne, nek, ne vem kdo je bil, točno se ne spomnim kdo, s pištolo grozil. In sem ga jaz brcnila. 5 let stara. Tako sem ga brcnila odzad, da je kar klecnil. Pod koleno sem ga. Tega se pa zelo spomnim. In potem je šel. Mama moja ni mogla verjeti in se je smejala pol in me je objela in je bila solzna in on je pa kar šel, brez besed je šel. En Jože je bil, sej, mislim. Neverjetno. No ja, tako. V Srbiji, v Beogradu rojena deklica, potem odrašča v Zgornji Savinjski dolini. V Zgornji Savinjski osnovno šolo sem hodila v Bočno. Učiteljca me je imela neizmerno rada, gospa Vičičeva, čak teki pa imam slike iz osnovne šole, malo kakšno boste videli. Torej, po to, ten. Ne, to je ta hiša, ki je mama pol kupila, ena hiša stara. Pa sva pol z možem novo naredila. Čak tako, ja, imam. A tlele so šolske zadeve. Šola je tlele. Gornji grad. Šola. Sam mal. Evo, tlele se takale sem bila, ki sem prišla iz Beograda. No, tole je šola, osnovna šola v Bočni, ki sem hodila v prvi razred. Čak, te se odzadi piše, spomin na osnovno šolo v Bočni. Tistele, ki se tok učiteljce tiščim, ki je imela, me je imela tok rada, ne? Gospa Vičičeva. Anica Balohova iz Bleda je bila naša učiteljca. Ja? Imam na šolo izredno lepe spomine. Tole je bil tretji razred, sem pa tle, sem bila celo odlična. Imam še temle nek spričevala, čakajte malo, ejte me, a sem tle. Ja, evo, tlele, sem imela kitke. Edinkrat v življenju, pa mi jih je pa mama odrezala, ki ne imela cajta, da bi me zjutraj časala, preden sem jaz v šolo šla. Tako je rekla, s tako obrazložitvijo, pa je bilo konc kit.
Tole je Gornji grad, nižja gimnazija, ne? Takrat smo imeli še nižjo gimnazijo, veste. In 50 let pozneje ali pa 40 let pozneje obletnica male mature. Rada sem hodila v šolo, ne, moram reči. In nikdar mi ni šola bila problem. Bilo je luštno v Celju, gimnazija, tole je pri Kladivarju. Ja, tekla sem na 500 metrov, sem bila najboljša. Ja, nekaj bi bilo treba energijo dati, ne? Ja, sigurno. Pa kroglo sem najboljš metala, ampak pol mama ni pstila, da bi kroglo metala, da imela premočne roke, ne? Ja, ker so, veste, pri suvanju krogle se ti razvijajo te mišice, ne? Bila sem pa zelo močna, ne? In ne očitno po očetu. Tole je bila pa naša gimnazijska ekipa, oziroma smo pa, takrat nismo košarko toliko igrali, ampak rokomet. Gimnazija v Celju. Maturant je leta 62. Oja. Kako smo bili čedni. Zakaj ste nekateri z veliko napisani? Odličen pomeni, če si bil odličen. Ja. Si z največjimi črkami napisan. Jaz pa čedetova Nuša. So bile odličnjakinje. Čede. Kje si čede Nuša? Ne. Ko dela Ana, a ko dela je bila še odlična. Čede Nuša, ki pa si, to je ta doktor Perčeva. Čede Ana, prav dobra je bila. Mi dve za ko delo smo bili odlične, ja. Drugi, oni z masnim tiskom, malo manjšim, so bili prav dobri. Dobri so z navadnimi črkicami, oni poševno so pa zadostni. ja. Ni to bilo kar tako. Kakšen uspeh si imel. Torej, jaz sem šla študirati medicino in sem eno leto medicine končala. Vendar moram reči tako. Moja mama, tako kot sem vam povedala, je bila, nikdar ni hotla ničesar prositi, čeprav smo bile zelo revne. Nikdar nikogar. V tej državi ne. To je bila njena večno njen odgovor, pa jo je marsikdo nagovarjal, zakaj takrat ni bilo zdravnikov, ni bilo, bi dobila štipendijo, če bi jo prosila. Mama ni dovolila. In denarja nisem imela, tamle imam indeks nekje iz medicine. Odlične ocene sem imela. Nikoli pol na pravu več takih ocen, ampak anatomski, in ker sem hotela biti vedno prva, ne? Džokoviče smo vedno prvi. Če pa ne, pa nas ni. Veste, to je terma, to je narava, natura, da jo težko človek razume. Ne? Ker nisem mogla biti prva na izpitih iz anatomije, anatomskega atlasa pa nisem imela, stal je pa 100.000 dinarjev in kuplo se ga je lahko samo v Gracu, mama pa denarja ni imela, sem medicino pustila. Ne bom študirala, če nisem prva. Kako ste bili vzgojeni v smislu odnosu do režima? Kako ste čutili te stvari? Bom kar povedala. Poglejte, v tem režimu, kot je bil, so očitno zelo pazili na otroke. Veste, da je biografija moja šla z mano in z mamo, se je bila, recimo po vojni, ko je prišla gor domov v Zgornjo Savinjsko, ni dobila, edina ni dobila kart, tam jo je na Anka Krančeva nagnala iz vrste, ko je šla čakati za sladkor ali kaj so ne karte ali bone, kaj so delili kot ženo razrednega sovražnika, ne. Če je mama bila na črni listi, veste, da sem bila tudi jaz, ampak jaz tega nisem vedela in nisem se tega zavedala, ampak kaj se je dogajalo. Ne samo meni, zdaj mi je to popolnoma jasno. Otroci tistih, ki so bili kot razredni ali pa politični sovražniki novega režima, so bili pod posebno dresuro. Posebej so se nam posvečali v političnem smislu. Recimo ena sošolka, ki je bila od političnega funkcionarja hčerka, se jo nihče ni mar vzel. So bili zagotovljeni vzvodi,
vzgoje doma, tisti, ki smo bili pa očitno iz drugačnega okolja in pod drugačno etiketo, smo bili pa deležni druge pozornosti in obdelave. Kako se je to kazalo? Vključevanje v vse mogoče organizacije, ki so bile. Za druge se niso brigali. Mene pa še eno so pa, res pa, da sem bila pa odlična. Zdaj pa jaz prosim, lahko delam danes krivico, mogoče mojim takratnim, ena dva profesorja sta bila že v tem smislu, drugi so bili še, hvala Bogu, profesori stare garde na gimnaziji v Celju, ampak ena dva sta pa bila mlajša in že v tem duhu socialističnem precej vzgojena in nagnjena. In tista dva sta nas Planinska zveza, ferialna zveza, tan, povsod, samo da te odtegnejo od doma, družine ali pač od neke, v drugo vzgojo. Minister prometa Marko Pavliha, bil sin mojega razrednika. Tudi zelo tako, tle dol iz revirjev izhaja ta družina, tle dol laze proti Hrastniku, Trbovlje, tako rdeči revirje. Ne. Torej, jaz ne vem, ampak vsekakor v tem smislu so bedeli nad nami. To moram kar povedati. Ne. No in ko sem prišla v Zagreb na pravno fakulteto, sem se včlanila v Zvezo komunistov. Seveda, jasno. Ne. Spet ta prva. Ne. Celo sekretarka sem bila v naletniku pol, ne, v komiteju. Partijskem komiteju pravne fakultete v Zagrebu, veste, kaj to pomeni. Takrat, ko pa profesori v Zagrebu niso bili za socializem, veste, napravo, vas prosim. V Zagrebu je bilo popolnoma nekaj drugega kot pa tlele v Ljubljane. Smo imeli jude za profesorje, Goldsteina, Richard Lang. Čist, absolutno druga muzika. Ne? Dekan je mogoče bil v Zvezi komunistov med sošolci. Sem pa imela take, ki so jurišali, ne. Račan je moj sošolc bil iz letnika. Ivica Račan. Ivica Račan, pokojni. Ja, pokojni, ki je že pokojni. Ja, ja. Mika Tripalo je takrat zelo počistil po Hrvaški. Ne. Torej, pri nas je na primer, res pa je, da so tudi Hrvatje zelo glavo takrat dvigali. Pri nas smo imeli profesorja Đankovića. Filipoviča za ustavno pravo in je bila nastavljena bomba v njegovem kabinetu. Ja, leta 64, 65 na pravni fakulteti v Zagrebu. Je bilo zelo tako, moram reči, da ni bilo enostavno. Vendar profesorji so bili pa absolutno neutralni, nepolitično orientirani. Nobeden od tistih, ki sem jih 4 leta jaz imela. Nobeden, razen mogoče Bastajič pa Triva, drug pa ne. Vi ste potem zaključili uspešno študij v Zagrebu. Kako ste nadaljevali kariero? Takoj sem prišla v Celje v službo, torej jaz nisem imela in želje v Zagrebu ostati. Zagreb je bil zame, jaz sem imela srbski priimek, paste. In to sem čutila velikokrat v Zagrebu. Velikokrat. Na srečo ali pa na žalost, kakorkoli. Ampak nisem si želela dol ostati, čeprav pa moram reči, da so pa moje sošolke nekatere, ki so še žive, ostale meni prijateljce za celo življenje. Še zdajle lahko pokličem sodnico v Varaždin, pravnico, ki je vodila zapore v Novi Gradiški in tako dalje. Čudovite kolegice, pravnice. Z zdravim razumom. Sreč smo imeli pa profesorje, to moram pa tudi reči, profesor Langa, profesor Zlatariča, ne tega blesoga Bavcona, naj me kar sliši, veste. Noben mu ni doktorata pustil na področju kazenskega prava v Ljubljani dolgo let, zato ko se je za svoj stol bal, ne. Bajer in Zlatarič v Zagrebu sta bila čudovita profesorja kazenskega prava. Kakšno širino in kakšno bi znanje sta nam dala in nas izobrazila v tem smislu. A veste, in mojih kolegov je enih par, Pusičeva, Vesna, ki je zdaj zunanje ministrice, mojega profesorja hčerka je bila takrat na začetku študija. Ne. Torej, pri tem, da jaz zdaj vam še nekaj rečem, Ibler, ki je bil moj profesor za mednarodno pravo, tudi pomorsko, ki je v tej komisiji
bil, pisal je tale ekspoze za Piranski zaliv. Čudovit profesor, ampak zagrizen Hrvat. Pravna fakulteta v Zagrebu je imela tudi mednarodni status, priznane diplome mednarodno. Si lahko šel z diplomo pravne fakultete, vam jo pokažem, tamle jo imam v latinščini. Kamorkoli po svetu, posod je veljala. Ljubljanska, ne? Pa še dvostopenski študij so takrat uvedli, da so ja razbili možnosti poglobljenega študija v enem, v enem šusu, se reče. Ne? No, torej, jaz sem prišla nazaj v Celje v službo. Na okrožnem sodišču v Celju je predsednik takrat rekel, žensk imamo že dovolj, kolegica, to ne bi šlo, ne bi bila vi pri nas pripravnica v redu. Sem šla pa čez cesto na SDK, ne, je bil takrat služba družbenega knjigovodstva, v pravno službo finančne inšpekcije. Ne. Moram reči, da so me zelo lepo sprejeli. Profesor, direktor Verdev je bil takrat, Slavko Verdev, pokojni. In še nekaj. V Zagrebu smo imeli finančno pravo, ki ga Ljubljanska pravna fakulteta nikoli ni poučevala. V okviru gospodarskega prava je bilo nekaj malega tizga finančnega, zato pa imate danes take sodbe in oziroma tole gospodarske zadeve na Ljubljanskem sodišču stojijo, ne grejo, počivajo. Ta spodnji predal jih dajo, ker ne znajo. Ne? To sem jaz sama ugotovila, poleg sem na sodišču v Ljubljani delala. Pravniki v Ljubljani niso dobili nikoli dovolj znanja z področja finančnega prava, gospodarskega prava, čakovnega prava, mednarodnega transportnega prava in tako dalje. Tega ni bilo. Premal, Pretnar je premal napisal, premal skripta 300 strani, to ni nič. Vam lahko Goldsteinov učbenik pokažem, 500 strani dobre, drobnega tiska, plus še vse drugo, ček, menica, vsi akreditivi, mednarodni in tako dalje. In tako dalje. Torej, to mi je izredno koristilo, to znanje, ko sem prišla na SDK v Celje, v pravno službo, ker mi ni bilo nič tuje, samo malo poglobljeno je bilo treba pogledati papirje, pa si vedel, kje golfajo. Pa se je golfajalo takrat? O, seveda se je, to se je vedno. Ne? To se je vedno, samo takrat se je v manjšem obsegu, pa na drug način. Na drug način, ne? Seveda. Ne? No in prvo izkušnjo vam bom povedala, da kot pripravnica sem šla v predhodno kontrolo, da sem sploh videla, kako plačilni promet teče. Ne? Zbolu je moj mentor, profesor Videnšek v Celju, drugače bi profesor glasbe, ampak delal je po predhodni kontroli na plačilnem prometu, ne? V SDK-ju. In je imel kot najstarejši gospod in z najbolj kulturnim pristopom do vseh, je imel najtežja podjetja, to se pravi Kovinotehno pa EMO, ki sta imela takrat svoje poslovne enote po celi Jugoslaviji in na 2000, 3000 ljudi zaposlenih. Plače so pa takrat zgledale tako. Ogromna plahta, dolga približno kot tale miza, z vsemi prispevki, zveznimi, republiškimi, občinskimi, po kolonah, seštevki od spodaj, seštevki od zgore je bila plača, seštevki od spodaj so bili prispevki, na konci moralo štimati. Stari finančniki, stara šola, regelmesik, ostro, striktno in nobenega heca. Zato je drnovška vlada, domnevam, tudi najprej SDK spravila ob življenje. Ne? V SDK-ju so bile vse bilance, vsi podatki, vse se je vedlo, kam je, kdaj, kjer denar šel za 20-30 let nazaj. Vse smo imeli v arhivu. Ne? Tako to. Sem pol prišla tudi v Ljubljano na SDK v službo, ko sem se poročila. Ne, ne, SDK je bila organizirana, disciplinirana služba z dobrimi kadri. Kadri, ki so res da imeli včasih samo kakšen Krištofov tečaj izpred stare Jugoslavije, ampak ki so pa znali posel delati, ne? Finance in resni ljudje, ne? Tudi v Ljubljani, moram reči, na SDK-ju, to je bila ta stavba tamle nasprot opere na Cankarjevi. Ne? No in iz predhodne kontrole sem šla v finančno inšpekcijo v Celje in pol tudi v Ljubljano, takoj, ko sem se poročila. Na SDK, ne? Naprej, ja, na SDK, od tam pa na tožilstvo.
Ves gospodarski kriminal, gospodarski prestopki, davčne utaje, vse to smo že takrat imeli, ne, seveda. Ampak temu si kos, če poznaš finančno poslovanje podjetij, ker takrat so bila vsa podjetja pač seveda družbena, pa družbena lastnina, pa drugače se je poslovalo, ampak če to poznaš, jaz sem tudi strokovni finančni spit delala, čakaj, kje pa imam, no, tam le nekaj, ki se spričevalo. Moram reči, da so bili profesori iz ekonomske fakultete, takrat dr. Kladnikova, pa še nekateri, ki so nas v novo zaposlene v SDK-ju vzeli v tečaje in tako, da so nas veliko naučili, ne? Veliko naučili. Danes tamle hostel v Čopovi, vse tisti hostel, tam, ki je takoj za slonom, med Millerjem pa med slonom tista stavba, tam je bila centrala SDK-ja za Slovenijo. Ne? Tam sem je strokovni finančni spit delala. Ne? Pol, torej moram reči, da ko sem šla pa na tožilstvo, 74. leta, pravosodni spit sem naredila prej, ne? Mi je bilo zelo ljubo, ker sem imela vse, nisem imela kurihtatov, no, če po domače povem, a veste, ampak gospodarski kriminal, gospodarske zadeve in prestopke in kazniva dejanja, kar mi je bilo pa zelo blizu, ker sem poznala poslovanje podjetja, ne, ker me niso mogli že eno čez vodo pelati. Ja, ste imela, ste bila res dobro opremljena z znanjem, ja, ne, takrat. Ja. Znanje, predhodno znanje iz fakultete, odlično podlago in odlično prakso 4 leta. Ne? Tako da danes, ko gledam tole revščino, tamle veste kaj, vse blebetajo po časopisih tile naši sodniki, zakaj ne morajo, zakaj ne gre, zakaj morajo razmišljati, predlagati, ne vem še kaj vse morajo, ne, predno odločijo, ampak to traja, v financah je treba hitro delati. Hitro in učinkovito. Pa vse se da zelo na kratko, veste, finance so po celem svetu enake, ne? To ni znanost, ki bi bila v južni Italiji drugačna kot je v Švici. Čist nič drugačna ni. Bančno poslovanje, čekovno pravo, menično pravo, krediti, avali, vse kar hočete, ne vem, vse je enako po celem svetu, ne? Kakšna je bila nekako slika režima takrat skozi to vaše delo na tožilstvu? Moram veste, da bom tako rekla. In glede sodelavcev in glede sodelavcev malo drugače, ampak glede predpostavljenih, bili so pošteni. Torej, zvesti režimu, predani režimu, ampak pošteni. Ker, veste, jaz smatram, da je vedno odklon in deviacija v družbi in v manjšem ali večjem obsegu vedno odvisna samo od človeka. Če eden skrene v družini, bo šel še kakšen za njim. Če vodilni v državi skrene, bo jih šlo še nekaj za njim. In to je to. Če je eden vodilni in odločilni, pošten in strokoven in moralen, si tudi podrejeni ne bodo upali skrent. Verjemite mi, jaz sem imela odlične šefe na tožilstvu, pa sta bila oba dva iz partizanskih vrst, in Rom in Bračko, ampak do kraja pošteni ljudje in odločni. In je bilo tako tudi dobro delati. Bili so pa med našimi kolegi tudi taki, bom kar povedala, mama od tega ljubega predsednika vlade, moja sodelovka, 5 let moja sodelovka na tožilstvu v Ljubljani. Najbolj dvolična ženska, kar sem jih kdaj imela in sodelovka. Pa se takrat tega nismo zavedali, ampak pol, kot pridejo posledice, ker veš, da te tožari, da drugi verjetno na CK-ju pri Kučanu, ker sta bila sošolca, ne, smo dobili po glavi tisti pač, ključno z mojim šefom, ki smo varovali zakonitost in pravico. Ne? Vsi smo bili vsi v partiji, sploh na tožilstvu, sploh ni mogel biti v službi nekdo, ki ni bil v partiji, vendar, pazite, jaz sem bila v partiji, izstopila sem leta 88 ali 87, ne?
takrat, ko sem videla, da ta država, da ti komunisti pa ta država gre v maloro, vse skup, pa da nobeno poštenje več nič ne velja, ampak to na zvezdni ravni. Ne? Torej, lejte, ko čutili smo samo na partijskem sestanku, da je nekdo med nami, ki nas ovaja, ker je bilo večina, nas je bilo takih premočrtnih, moram reči, tako za kolege kot za kolegice. Zelo odločni in zelo tako, če je nekdo za v zapor, pa za v pripor, gremo. Ni šale. Če pa nekdo nekaj ni storil, če mu nekaj ni dokazano, ga ne bomo zaprli. In takih nas je bilo kar večina. Samo res pa je, da je nam pa tudi bilo leta 1979, ko je bila prva pravosodna reforma, ne, marsikomu, mislim, da mojim sodelavcem enim trem povedano, da ne bodo dobili mandata. Takrat so se mandati potrjevali v skupščini. Ne. Jaz sem pa sama sebi rekla, kaj už pa tle še delala. Zdaj, a bom šla, pol sem bila že na okrožnem tožilstvu, a zdaj šla pa spet nazaj tiste gospodarske prestopke preganjati. Grem, adio, pa sem šla v Narodno banko. Ampak dvema mojima kolegoma, enemu je bilo povedano, da bo dobil mandata, pa je bil zelo, zelo premočrten in odločen in strokoven. Je moral iti v Slovengrad, drug, ki je pa čutil, da bo moral iti kjele nekam, ne vem kam, v Logatec ali v Vrhniku ali nekam ene take brezvezne zadeve delati, je raje še šel v IMP. Pa se je sodilo vsem nekako sodilo? Se je obravnavala vse tožilc, enako? Tožilstvo, o je, tožilstvu govoriva. Tožilstvo. Ja. Na sestankih smo šli skozi spise, skozi zadeve, vsi smo vedeli vse, nihče ni mogel imeti skrito zadevo, tako kot jo je pol kasneje se to dogajalo. Pripravnik moj je bil ta Ferlinc, kar ne sliši. Bolj butastega pripravnika nisem imela. Pa to kar tako resno mislite? Resno mislim. Sam svetlo me je gledal, ker sem mu rekla, da mora pobrati iz zakonodaje ven, kje, po katerih zakonih še imamo predpisane kazenske določbe. Ne? Ker veste, takrat je bil zakon o tisku, zakon o čeku, zakon o zavarovanju plačil med uporabniki družbenih sredstv, še kakšen zakon, jih vam še lahko naštejem, ker so imeli tudi kazenske določbe. To se pravi, da niso bila vsa kazniva dejanja opredeljena v kazenskem zakoniku. Zakonik je bil pa SFRJ in mi smo imeli tudi lokalno zakonodajo, ne? Mislim, republiško, ne. Ko sem enkrat to nalogo dala, me je sam glebelo gledal, 77. leta. In danes je pa to zvezda od tožilstva. Ne. Bo vas prosim. No, se pravim, kolega, ki je bil tako dokaj energičen, je moral iti v Slovengrad, drug je prej šel v IMP, pa pol v Irak. Ne. Torej, tukaj na tožilstvu sem bila 5 let, od 74 do 79, ne. Tudi skos na gospodarskih zadevah. Nikoli nisem imela te klasičen kriminal v boju, krvni delikti so sploh bili pod poglavje zase. Popolnoma brez besed smo ostali na tožilstvu, ko je bil aretiran sodnik Miklavčič. Sodnik okrožnega sodišča ali okrajnega, ne vem, je bil okrajni sodnik. Afera Kocbek. Ja, pred tem. Ker Kocbek se je zanga postavil, ne. Njega so pa vklenjenega iz sodnišča peljali, predsednik sodišča je bil pa Cuznar. In smo tožilci takrat našega šefa na sestanku vzeli v precep. Kaj se to pravi, da sodnika vklenjenega iz sodnije peljajo, ne da bi mu kdorkoli prej karkoli sodil, da bi se prej karkoli vedlo, kaj se dogaja. Kaj se to pravi? Odpeljala ga je pa Udba, ne. Ampak veste, nam drugim se je to zdelo grozljivo. In pol je ta isti Miklavčič, ko smo pa volili predsednika ali bo eden ali drug, volil Kučana. A ta visoki funkcionari partijski ne. Niso bili Te se sploh nismo vedeli, lepo vas prosim. Prvič niso bili procesuirani, drugič, če so že kaj naredili, se je to naredilo najbrž v oskem krogu. Ne vem, lahko pa tudi, ne bom trdila, da bi bili vsi, da bi vsi delali karkoli protizakonito. Lejte, moj šef v Narodni banki je bil en doktor Vidmar. Do skrajnosti pošten človek. In še kakšnega
tudi poznam takšnega iz tistega obdobja, ko so bili direktorji, recimo direktor Kovinotehne v Celju ali pa direktor v tamle dol gradbenega podjetja Grosuple, en kepic, vse ni važno. Preprosti ljudje, ki so verjeli, tudi strokovni ali pa malo ali bolj, ki so verjeli, da je socializem dober sistem in da je treba tako delati in so tudi pošteno delali. Koliko so delali drugi okrog njih, ne vem, ampak so bili tudi taki. Tudi taki. Ampak daj, da bi se pa recimo nekomu visokemu funkcionarju sodilo? Ne. To pa so bili varovani? Ne, varovani. To pa absolutno ni bilo. Se ne spomnim bo svoje, se res, da sem 5 let na tožilstvu. Kako je bilo s temi privilegiji? Če si bil član partije, če si bil funkcionar, kakve privilegije si imel? Za en primer vam lahko povem. Vsi drugi, tudi jaz, smo čakali 3 mesece na avto Zastava iz Kragujevca. Stoenko. Uplačali, denar dali, čakali. Nek malo večji in višji šef partije ga je dobil takoj Opel Rekordna, ki je bil uvožen in tako naprej. Ja, tako je približno to. Tak bi rekla, privilegij je pa obstajal, da jaz sama zanj ga vem. Ne? Če pa še kaj, stanovanja, na primer, ker so bila vsa družbena, ne? Brez dvoma, poglejte, najboljše so se že takrat gradile stavbe parcele po Ljubljani na Vrhovcih, recimo. Ne? Kdo je na Vrhovcih takrat dobil parcelo za malj denarja? Partijska. Partijski funkcionarji, ne? Ni pa bilo to tako izrazito, ker ni bilo, kako bom vam rekla, ni bilo... Se ni vedelo. No, pa denarja ni bilo toliko na razpolago, premoženje ni bilo toliko, družbenega premoženja ni bilo toliko. Ne? Samo upravljanje je bilo. Na samoupravni bazi so pa en drugega tako ščitili na komisijah, ki so bile, in delovski svet, ki je bil, so se pa tako ščitili drug drugega, da nisi, tudi ko bi hotel narediti red, ga nisi mogel. Najbolj mi je uganka to še danes, ali so me tako hitro vzeli v službo v Narodno banko zato, ker sem enega direktorja iz banke takrat tudi zapor spravila. Ne? En Korošec je bil direktor splošnega sektorja v Narodni banki. Če se boste spomnili tiste afere, ko so trezorje v Narodni banki obnavljali. Ne? To je bilo leta 79, 78, 77, ketanska. Ne? Obnavljali so trezorje in so stare železne trezorje odpeljali iz Narodne banke v Litostroj Žakat. Polne. Ljudje so bili že zdavne pobiti, pomrtvi verjetno. Ne? Nikjer ni bilo seznamo, čigavi so tudi vedeli, niso. Tudi Narodni banki verjetno niso vedeli, da so trezorji polni. Ne? Zlatnine in vsega mogočega, briljantov in ne vem še česa. Ne? Kdo se je tega polastil? Litostroju bi morali tu vprašati, kam so dali, ki so v trezorje žagali. Samo direktor iz Narodne banke, splošni direktor splošnega sektorja, kamor je trezor pašel in vse to, varnostna služba, potem sem bila to jaz. Ne? Moj predhodnik, Korošec, se je pisal iz Kupljenka nad ali Zgorjuš, tamle gor nad Bledom je doma. Ne vem, ali še živo je, ne? Ta bi moral, preden so to peljali v Litostroj, pogledati, kaj je not, ali pa se smo imeli arhiv. To je bilo v bistvu premoženje predvojnih... Premoženje predvojnih ljubljanskih bogatih familij, ki so jih itak pregnali, pobili, odstranili in jih ni bilo več. In verjetno, da doma, po njihovih vilah po Rožni dolini, so se drugi posedli, ne? Jaz nisem imela seznamov ni bilo, čigavo je, kdo. Tu so bile šifre, tu so bili ključi. To je, in če tega nimaš, sej, jaz verjamem, jaz sem to verjela Korošcu, da on ni vedel,
kaj je v tistih, ampak dajmo udari navali, Wertheim bo nam obnovil trezorje, pejmo starimi škatlami ven, pa škatle ven, pa zid podred, pa vse, pa ulito stroj. Ampak potem se je pa izkazalo, kaj je bilo not, ne? Ampak pa, kaj so potem s tem naredili, samo on je šel za 2 leti v zapor. Jaz sem šla 1979 v Narodno banko s 1. januarjem. To in sem bila 2 leti na mestu pomočnika, brez direktorja. To je bilo leta 82, takrat ko je Milka Planinc pa Kostič, pa ti zakon, par, ki je že vse škripalo na vseh koncih, ne. Takrat je šel Lazarević za viceguvernerja v Narodno banko Jugoslavije. Za viceguvernerja, ampak za splošni sektor. In je torej splošne direkcije v narodnih bankah republik so pasale pod njega, ne? Taka je bila zgradba v Narodni banki Jugoslavije. In on je takrat verjetno dal signal iz Beograda, domnevam. Ni mi bilo to nikoli rečeno, ampak domnevam, ker mi je zaupal, da bom naredila red v tej banki, ne, v Ljubljani. In je on verjetno uredil, da sem bila zelo hitro imenovana za direktorca, ne, v Narodni banki. A vam povem, kjeri odseki so spadali v to direkcijo. Najprej kadrovski, veste, kaj to je. 400 žensk v Narodni banki. Pravniki taki in taki, eden bolj pameten kot drug. Računovodstvo, organizacija, varnostna služba, tehnične službe. Pa še trezor je bil takrat pod mojo direkcijo. Pa sem se ga znebila, pa tehničnih služb. Rekla, šoferji, pa varnostniki, pa trezor ne grejo v drugo direkcijo. Jaz se nam z njimi ukvarjala. Bilo je pa pestro. Bilo je pa zelo, zelo, zelo pestro. Veste. A se spomnite afere, ko so nam 2 milijona mark ukradli v Frankfurtu na letališču? O, Jezus Marija. Poglejte, Narodna banka Slovenije, pa tudi druge, smo repatriirali devize. To se pravi, vsa devizna izmenjava, turizem in tako dalje, ko so turisti in drugi državljani prenali denar v našo državo, ne, Jugoslavijo oziroma takrat Republiko Slovenijo, se devize repatriirajo, to se pravi, vrnejo državi, odkoder so prišle. Oni pa nam protivrednost dinarsko. Ne? Država pobere tuj denar, ga vrne tja. Naši tu iz Ljubljane so vozili v Frankfurt marke, normalno, v celovc smo vozili šilinke v Trst, lire. Z tistim oklepnim vozilom in v Frankfurt pa z avionom z Jatovim. Jat je takrat edina družba bil, ki je šel mednarodno leto ven. To je bilo leta 83 ali pa 84. V tistih najslabših časih, a veste, ko je bil Kostič, ko je bila Milka Planinc, ko smo imeli par, ko ni bilo deviz, ko ni bilo nič za zdravila, za čokolado, za pralne praške nismo imeli, nič ni bilo, mislim, ne vprašajte, vsako dvakrat na dan je z moje direkcije šlo poročilo v Beograd, koliko je danes devizni priliv v Sloveniji ali pa iz drugih republik, tudi Makedonija, Hrvaška, turizma in tako naprej, da smo imeli za nafto pa za zdravila. Vse je bilo denarja ni bilo, država je pokala po šivih, enako kot zdaj, zadolženi, vse drugega ne znajo, ko zadolževati se, no. Pa kredite jemati. To je bil vendarle socializem. Seveda je socializem, vse tam se je še bolj trošilo, vse ti enako razmišljajo, danes enako socialistično razmišljajo. Ni treba delati, bomo že fajn živeli, pa socialo moramo podpirati, ampak ker pa ni denarja, bomo pa kredit vzeli, ne? Ampak kam to pripelje? Država, ja tako, ne, ne, še kaj hujšega, ne, v bankrot, totalni, se smo v Jugoslaviji tudi zbankrotirali, leta 85, devizni zakon, se nismo imeli, za zdravila nismo imeli, pa za nafto nismo imeli, čokolade nismo več kupovali, banane nismo več imeli, pa pralnega praška, ničesar ni bilo. Ne vprašajte, kako je to zgledalo, ko nismo imeli, ko ničesar ni bilo. Moji šoferji so švercali za tistimi oklepnimi kombi vozili, ki smo denar v Avstrijo furali nazaj, v Avstriji šilinge, so pa sem pa čokolado pa kofe v Narodno banko vozili. Razume, da so ženske za otroke imele plenice pa mleko v prahu. Ne? Bešte. Ko sem jaz enega pijanga mojega pravnika dala v disciplinski postopek, bih malo mene odstranili.
To je bilo samo upravljanje. Nihče, kdor je pametno in zdravo mislil, ni mogel priti do besede ob vsem samo upravljanju Božjem. In danes enako, tamle, kaj pa delajo drugega danes na vladi? Razmišljajo, predlagajo, usklajujejo in tako dalje, namesto da bi vladali. Vlada je zato, da vlada. In če si odločilna oseba v neki funkciji, moraš tudi znati odločiti, pa prevzeti odgovornost, pa imeti neko znanje, da to odločiš. Če ne, pa pojdi krempir saditi ali pa koruzo. Imamo zadostne obdelanih njiv. To bi jaz temu ljubemu fantu tamle povedala. A veste, te pojezi, ne? Ker veste, to korak za korakom pripelje v katastrofo. Jaz sem to sama doživela v Narodni banki, ki ni bila samostojna. Bila je pod beograjsko roko. Ampak vse te sukcesija je pa enak, mislim se pa pozna, ne, v veliki državi del traja, v majhni hitrej propade. Da, počakajte, vi ste imeli to izredno priložnost, da ste od blizu v drobovu videli razpadanje tega režima. Ja. Koliko je bila takrat inflacija? Mislim, da je bila na zadnje 100% na mesec. Leta 89 je bila 100% na mesec. S tako hitrostjo smo tiskali denar. V papirnici, v Radečah niso mogli sproti tiskati. Tako je to šlo. Zato, da so bile plače, seveda sociala, vse, pokojnine, vse je bilo, ampak denar je bil čedalje manj vreden in čedalje več smo ga tiskali, ne? Nobene, izvoz je bil pa samo v Sloveniji po Hrvaški. Hrvaška je bila turizm, dol je bil clearing, dol je šlo blago za blago, ne? Tle Hrvaška pa Slovenija sta imele pa devize. In zato smo bili tako pod presijo vsak dan v mojem oddelku, ob 2 popoldan, če ni bilo poročilo v Beogradu Narodni banki Jugoslavije, koliko je tist dan priliva deviz, sem bila jaz klicana, direktno iz Beograda, ki je poročilo. Dobro, da sem poznala ljudi v Beogradu, ampak so pa res, da tudi mi zaupali. To je pa tudi res. Ampak povedala sem pa tudi po pravici. Pol mi je bilo pa res dosti tega. Pol je pa še guverner, jaz ne vem, veste, Jamar je bil v prometni nesreči umrl. Tamle gor, ko je šel z avtom na Dunaj, z ženo sta šla k enemu zdravniku v Avstriji, je v prometni nesreči umrl, ampak prometna nesreča je še danes zelo tako razmišljam, kakšna prometna nesreča je to bila. On je bremzal, kolikor se je dalo. Je tiščal na bremzo za porabo deviz in vsaka čast on je tudi najbrž poskrbil, da smo jih malo skrili. Ne? Ampak vse to je šlo drvelo navzdol. Drvelo. Ne? Veste, finance so steber v družini, če ni denarja, se začnete kregati in preklati in je slaba volja in ne vem še kaj vse. Na vseh se čuti, od ta starejših do najmlajšega, enako v državi. Če ni denarja, če ne morete pokriti, če ste dolžni, če imate kredite, če niste v stanju, da bi plačali kruh pa mleko, oziroma, če bi da plačate tiste najosnovnejše stvari, ki jih država rabi. Ampak, glede, kakšna država je vendarle to bila? Kakšna država je to bila? To je neka resna država sloh. Od začetka jaz mislim, da je bila. Tam po letu 64, ko smo dobili 63-64, smo dobili novo ustavo v Jugoslaviji, ne, govorim, je bilo to zelo resno zamišljeno, vendar Krdel je čist predimenzioniral v ves ta sistem, torej on ni imel blage veze v gospodarstvu. To se je pa iz tistih pol takratnih, oziroma čakajte, 64, kdaj smo dobili zakon o združenem delu, 74. Ti zakon je pa še dodatno vse spravil do. Kreganje v podjetjih, tu zdiranje, enkupene administracije, direktorjev enkup, to je bil razkroj resnih gospodarskih firm. Ampak gledajte, sedaj se pa vendarle obuja, ne samo nostalgija, ampak tudi neka vira v Jugoslavijo. Ja, seveda, kako pri teh bedakih. To so bedaki, ne? Jaz jim lahko to naravnost povem. Ker naj si pogledajo leto 74, 75, kakšno katastrofo smo v Jugoslaviji doživeli, ko se je začelo gospodarstvo krhati, ne? Po tistem zakonu o združenem delu. Ne? Pa kako so ga opevali takrat, ne vem, od Popita pa ne vem še kdo vse. Ampak ti ljudje nimajo pojma o tem, ne poznajo osnovnih gospodarskih zakonitosti, no, ne morem drugače reči. Treba je delati, veliko delati, vrčevati in ko imaš privrčevano, na privrčevane zneske, vzeti kredit,
toliko in takšnega, da boš lahko z njim nekaj pametnega ustvaril, naredil, zgradil in kupil in s tistim ponovno zaslužil. Slovenija mora delati, šparati, pametno gospodariti, pa ko imamo vse osnove, vse, les, zemljo, vodo, vse imamo. Mlade ljudi znajo. Ne? Lejte, mi smo stari 70, ko smo rojeni proti koncu vojne. Torej, tu je sta zdaj že dve generacije. Jaz bi imela že sine, otroke pa že vnuke, če bi bilo vse kot ni. Dve generacije sta bile vzgajanje v tem samoupravnem socializmu, ki je itak govoril samo o pravicah, ne? Nič pa o, ne vem, dolžnostih in obveznostih in o poštenju in o trdem delu in tako dalje. Vsi so bili kar navajeni, da bo kar šlo. Ne? In se jaz zelo, zelo bojim, da je tu miselnost je deformirana. Miselnost je deformirana. Mlajši ljudje pa sploh ne poznajo drugega, ne? Ker jih nihče ni nikoli drugače vzgajal. Ne? Ker, pogledajte, šolski sistem, učitelji. Torej, začeti moraš pri osnovi, pri vzgaji. Če hočeš naslednjo generacijo vzgojiti drugače, moraš začeti v osnovni šoli. Ne? In pa že tudi doma. Ne vem, no, jaz pač tako gledam, mogoče se bo to komu zdelo smešno in trapasto in zelo ozko gledano, z ozirom na to, na moja leta in na vse skup, ampak veste, tako sem bila in vzgojena od doma, od učiteljev, vsaka jim čast in z velikim spoštovanjem o njih govorim, tako iz osnovne šole, kot iz gimnazije, kot iz fakultete. Hvala Bogu, da so bili, kar so bili. Ne Jugoslovani, ne. In mislim, ne okuženi z temi samoupravnimi socialističnimi idejami. Veste, kako pa veste, kaj je nam rekel en profesor na pravni fakulteti v Zagrebu? Pa ne vem, na koga se je to nanašalo, ampak rekel pa je, djeco moja, če en človek hoče in stremi za tem, da bo pahnil cel narod v pogubo, potem je treba njega pogubiti, pospraviti. Tega enega. Ampak ne vem, a je to se nanašalo na Maršala ali na Hitlerja. Na enega od teh dveh se je, ker to je bilo leto 64, 62, 63, ko nam je to govoril. Star profesor. In če ima ta pogum tako reči, pa smo si vsi to zapomnili. Zelo. Ko je bilo pa s tistim ropom teh dveh milijonov mark? Ja, to je bilo, to hočem za to povedati, ker sem se pol osvobodila te tehnične službe v Narodni banki. Ne? Sem rekla, to pa ne gre v drug oddelek, nam se je s tem kojala. Zjutraj ob dveh so me poklicali iz Narodne banke, me je poklical varnostnik, tist, ki je bil dežuren skos, da so ga poklicali iz policije, policija je bila na on stran, ne, v Kidričevu takrat ni zdajšnji Štefanovi, da je ukraden denar z našega aviona v Frankfurtu na letališču. Pa si pa predstavljate, kako je to zgledalo. Podrobno si ne bi govorila, kakšna panika je to bila drug dan. Ne. 2 milijona mark je bilo v devizah repatriiranih v Nemčijo, na frankfurtsko letališče pripeljanih iz Brnika z Jatovim, z Brnika v Frankfurt z Jatovim letalom. Pilot in kopilot sta bila dol. Naš varnostnik z njimi je šel Črnogorc. Spremljajoči je šel na stranišče v Frankfurtu. Odpeljal je pa denar iz aviona finski avto. Smo spet pri finski, ne? Finski kombi s finsko registracijo, a je bil res finski ali ne, ne vem. Ampak odpeljal kot da z etiketo banke frankfurtske, kot da peljal banko. Pa ni šel v banko, ne? Je šel nekam drugam. Nikoli nismo našli nič, ko so hoteli pa nemški preiskovalci sem priti na zaslišanje naših, tehle naših v Narodno banko, ki so denar nalagali, ki so pač popis pa vse, pa to, pa to, pa to, ne. Pa naša udba ni pustila, da bi prišli to na zaslišanje. Pa vam je pa vse jasno, ne.
Je bila udba upletena? Najbrž. Če ne, ne, branili so se v tem smislu, da tuja preiskovalna, tuji tožilci oziroma tuji preiskovalci nimajo na teritoriju Jugoslavije kaj zadelati. Bilo je pa tu leta, kjer ga 84, 85, sketanska je bilo. Zdaj, takrat je bil na oblasti. Kdo je bil takrat v Sloveniji na oblasti? Naj se malo spomnim. Kučan je bil zagotovo v CK-ju. To zagotovo. A je bil še popital? Ne, ne vem točno. Pri nas v banki je bila Milica Ozbič, ki jo je Kučan k nam poslal, ne seveda. Morate vedeti, da on vedno pošilja na odločilne funkcije ženske, ki mu kimajo. Predsednica Vrhovnega sodišča je bila Francka Hlastec. Franca smo jo klicali. Hlastec, Hlastec se je pisala. Ja. Eva Naglič je bila sekretarka za pravosodje. Pri nas pa Milica Ozbič. Vedno sem pa pazila, a me razumete, da mi nihče nikoli nič ni mogel pri delu očitati. Ne? Ste se držali pa poštenosti? Ja. To je pa izvira in od očeta, in od mame, in od šole, in od vse posod. Bodi pošten, pa boš mirno spal, vse bo šlo, vse se bo uredilo, samo pošten bodi. Vse se uredi. Vse se da urediti. Samo pošten bodi. Ne? To je to, ne. No in potem sem šla pa na ustavno sodišče, ne. Je pa moj bivši šef iz tožilstva, Bojan Škrk, enkrat me videl, kako sem bila čisto obupana iz tiste Narodne banke v 5 popoldan ven prišla. On je prišel pa iz ustavnega sodišča iz Betonove po cesti dol. Pa pravi, ja, kaj pa se je vam zgodilo, Vera? Da sem rekla, veste, kaj je tole samo upravljanje, bo pa mene uničilo, ne. Res, da smo imeli delovski svet, ne vem, do kjer ga popoldan do 5, ne. Je pa rekel, nam pridite. Sem rekla, veste kaj, se vi hecate ali resno mislite, ker pa ni, sem imela vedno občutek, da me na tožilstvu ni glih, nisva bila si blizu, recimo, ne. On je bil vrhovni republiški tožilc, slovenski. Ampak sem šla. Drug dan, čez en dan ali dva, sem pa res ga poklicala, pa sem rekla, tovariš Škrk, jaz bi pa res prišla k vam na pogovor, je rekel, z veseljem. In sem bila takoj sprejeta. Takoj, brez vsakih problemov za svetovalko. In to za finančne predpise, seveda, ne, ker je pa takrat nismo imeli, seveda, ne, pravniki slovenski nimajo iz tega bogatega znanja, pa tudi prakse, ne, ne. Na ustavnem sodišču sem bila svetovalka za finančne predpise in to vedite v prehodu iz zvezne države v samostojnost. Ko smo samostojno sprejemali predpise z finančnega področja, ključne za Slovenijo. Narodna banka Slovenije je potem postala samostojna finančna inštitucija z vsemi predpisi, ki prvi je bil zakon o bankah, ki smo ga sprejeli, ne? In hranilnicah. Ne? Da smo se, tvoj monetarni sistem, veste, kaj sem naredila? Ker nisem imela žive duše, ki bi mi karkoli znala svetovati in pomagati, ko smo prešli na svoj monetarni sistem. Kaj sem šla gledati? V arhive sem šla gledati, kako, s kakšnimi predpisi je kraljevina Jugoslavija, oziroma takrat, ko je Slovenija odhajala iz avstrijske monetarne, iz avstrijskega monetarnega sistema, izpod avstrijske krone in tolarja in tako naprej, v jugoslovanski dinar, kako se je ta menjava izvedla. Na čemu, na osnovi česa, kakšni predpisi, podrejeni, podzakonski. Ti lahko napišeš zakon, menjava bo 1:7, tako, kot je bilo pri nas, samo moraš vedeti, zakaj. Na osnovi česa, kaj to rojeva, kire posledice, kakšen učinek bo imelo na gospodarstvo, na ljudi, na hranilne vloge, na banke, na bančništvo. Ne? To je bila ena od stvari, ki je bila dobro izvedena. Ključna, ja, točno. Sem pa en mesec v arhivu vlade sedela, da sem predpise pregledala. Iz leta 1918. Pa srečo sem imela, da sem v Narodni banki morala biti, veste, ne vem, če veste, da ima Slovenija na Dunaju stavbe, ki jih je podedvala kot dedni delež ob delitvi premoženja Avstro-Ogrske. Kako ste pa sprejeli demokratične spremembe? Zelo navdušeno. Zelo navdušeno, veste. Jaz moram reči, tako navdušeno,
Meni je še danes toplo pri srcu, ker se spomnim, da smo dobili svojo državo. Da smo dobili svojo državo. Veste, da imamo svojo državo. Da smo pisali svojo ustavo. 74. člen v ustavi je, pri njem sem sodelovala največ, ne. Madonna, in kam so zdaj pripeljali tole? Veste, na jok mi gre. Na jok mi gre. Zamerim pa tem osvoboditeljem našim, da se iz zgodovine niso nič naučili. Hočete reči, da ni bilo prav, da ni bilo ilustracije ali kaj? Seveda, to je ta prvo. To sploh, to je še najmanj. To je v bistvu precej je pri tem zgleda bila ta popustljivost od Pučnika. Ne? Pučnik je obljubil Kučanu, da ne bo revanšizma. To se pravi, da se ne bodo v novi ureditvi te države demokratične Slovenije, da se ne bo domaščevalno vedli do komunistov in do prejšnjih struktur in tako naprej. To je bilo narobe. Zelo narobe. Namesto, da bi se reklo, kdor ima krvave roke in kdo ima krivde na glavi, bomo ugotovili, ampak bomo videli, kaj se bo z njimi. Ne obljubiti ne bomo delali tega vnaprej, ad hoc. Pa predsednik vlade Peterle bi lahko z odlokom, vlada ima po ustavi naši in tudi si takrat prehodno, pa sploh, ne, možnost reči v upravi, tako kot so upokojili v policiji ljudi, ki so bili taki od ne vem kdaj, pa s ne vem katerim letom starosti, bi morali sodstvo popucati. Bi lahko takrat predsednik vlade? Seveda bi lahko. Najbrž, ne bom zdaj trdila, ne poznam pristojnosti zakona o vladi, ne poznam iz tistega časa tako dobro, da bi lahko zdaj zagotovo trdila, ali bi lahko vlada za svojim odlokom, ampak to je notrecht, se reče v nemščini, Nemci poznajo to, pa to je avstrijska norma. Pravo v sili. Torej, ko so drugačne razmere, ko razmere silijo v hitro ukrepanje, se sprejemajo hitri vladni predpisi. Dekreti. Vladni predpisi, ne skozi skupščinsko, parlamentarno in ne vem katero proceduro, ko je treba hitro odločati. Vladati je treba. Vlada se pa z odloki. In predsednika vlade in vlado imaš zato, da vlada. Oni danes vladajo, tisti, ki so pa nam državo izborili, pa vemo, kje sta bila do pred kratkim. Najbolj zaslužen v zaporu, Krkovič, ne, ki je glavo na prodaj nosil za to državo, so ga imeli najdelj dele v zaporu, ne, Janšo pa malo tretirajo na vsakem koraku, namesto da bi mu slavo zapeli, da je bil pogumen, imel sposobnost, znanje in voljo. Pa ga z vsako bedarijo zdale. Tole dopisovanje, ki ga kažejo po televiziji. Poslušajte. Direktor državne banke. Kreditna banka Maribor je bila državna banka. Z državnim kapitalom, z državnim denarjem je upravljala. Komu bo pa poročal direktor državne banke, če ne predsednik vlade, kam bo dal milijarde ali pa milijone? In ga vprašal, a smem, če je sam neodločen. Koga drugega? Finančnega ministra, ki je bil bolj malo znanja, pa nima pristojnosti mu odločiti. Me zanima, če bi arhiv Ljubljanske banke, se so ga verjetno spucali pa uničili, če bi arhiv Ljubljanske banke malo pretresli za kakšnih 30 let nazaj, ne samo za 10, pa 15, pa 25, za 30, za zadnjih 5 let, kam je šel denar v JIK banko, v Trst, ne? Jugoslovanska investicijsko-kreditna banka, pa še kam. Če bi tiste transakcije pogledali, mal nazaj. Pa tle, zdaj za neko zemljišče temle, da se že Hrvati smejijo, no, lepo vas prosim. Zato, da ga bodo blamirali, da bi ga skozi držali v neki napetosti, da mu živce uničujejo življenje in tako naprej. In to človeku, ki bi mu lahko vsi samo kapo dali z glave dol. Ampak tega niso Sloveniji ljudje zmožni. Jaz to zelo, zelo trdno trdim zdaj, osebno prepričana, da ne. Ne. Lejte, živim v Španiji. Bom zdaj povedala primer za 4 leta nazaj. Za 1. maj.
Najprej je župan kraja, kjer živim, povabil za prvomajsko neko proslavo, ki je bila tam neke stare avtomobile, so vozili, pa ne vem še kaj, je povabil pa še cigane iz Andaluzije. V Španiji namreč beseda cigan ni psovka, tako kot pri nas. Oni hitanos, to so hitanos. So cigani, imajo svoj status, imajo svojo. In Andaluzija, Asturija, dol na konc Španije, ste itak je več ciganov kot Špancev. Ih je povabil zato, ker samo oni plešajo ta prav flamengo. Da bodo na tistih proslavah plesali flamengo. So bili v našem kraju 3 ali 4 dni. Za njimi so prišli pa evropski geji, so imeli pa kongres. Torej, cigani so pokradli iz avtomobila vse, kar se je dalo, od brisavcev do rad kap do vsega, avtomobile dol imajo pa domačini, vse turisti jih nimajo. So prišli geji za 3 ali 4 dni na nek gejevski kongres. Ko so ti odšli, je naš kraj izgledal tako posvinjano, kot ni bil ne prej, ne pol, nikoli. Plastične vrečke, razni kozarci, razbite flaše, pobruhano, to ono, ker po dnevi je bil kongres, po noč pa vse drugo. Hamta dramta. 2 dni so pucali komunalci vso tisto nesnago za njimi. Ko je bilo pa vse to končano, so pa ljudje župana stolom vred iz županske pisarne ven znesli, iz županije pa zaklenili vrata pa zastavo proč dali. Tako se to naredi, veste, tam, kjer so ljudje tako, z tega maslešo, namesto da so pred, tamle pred sudnijo ljudje mahali zastavam, popil gor, ne šli, pa ga stolom ne nesli. To bi se v Španiji naredilo, veste. Hočem to reči, tukaj ljudje niso čisto dovolj odločni, ali pa premala masa, tist količinsko masa ni dovolj velika, zato, da bi tem, ki še kar naprej mislijo, da bomo komunizem še kar imeli, pa socializem še kar imeli, da bomo še kar denar, ne vem, kje dobili, pa da ne bo treba nič delati. Tem je treba enkrat to reči. Ne. Ni nič brez poguma, bom rekla, ali pa brez ene odločnosti, ali pa brez enega. Moš imeti pa sam seveda čisto vest, popolnoma pa trna načela. Pa vedeti, zakaj. Kaj s tem hočeš doseči. Kdaj ste se poročili, kje ste spoznali moža in kdo je to bil? Pa ne, prosim vas. Povejte malo, sej ni treba veste, podrobno. Prav smejali se boste. Prav smejali se boste, ne? No, tole ne, ta prvo si poročne slike pogledajte, zato da ste videli, koliko je bil čeden. Bil je to inženir gradbeni, v nemilosti partijski v Ljubljani, že prej so ga iz občine Šiška poslali za inšpektorja gradbenega v občino Cirkenca. Ne. Od tam je prišel pa nazaj na zavod za raziskavo materiala in konstrukcij leta 70 v službo. Pri nas v Celju, jaz sem bila pa takrat na finančni inšpekciji v Celju, ne pravnica, sem vam povedala, v glavnem strokovnjaki iz Ljubljane so prišli, ne, in jaz pridem, ni bilo niti stola, sem imela samo en stol na vogal, mize se takole vsedem, takole zravnje pa moj mož sedel, in pride vna Tržanova z kofetom pa sokom not, pa prav, pa meni ni nič prinesla, vsi drug so dobili, 9 jih je bilo, jaz pa nič, pa meni moj mož prav, a vi pa ne boste nič dobila, sem rekla, ne, sem prekobrojna. Takrat je bil tist film prekobrojna, a veste, ki je Milena Dravič igrala eno brigadirko, ki je po sili šla v brigado, pa se je pa skrivala, ne, pa nisem kol vedela, a je ali ni ta prava, ne. Skratka, se je mož začel režati, pa prav čakajte, vas bom jaz na kavo pelil, pol, ko bo sestanka konc, a boste šla? Sem pa rekla, ja, jaz imam službo do 3, ne, mislim, to je bilo pa v benih 10 do povdan, ki je bilo sestanka konc, v benih enih pa prav, a greva zdaj na kavo, a greš, a vas lahko peljem na kavo? Ne, sem rekla, zdaj pa jaz ne morem iti. Je rekel, pa se je tam le gostilna, čez okno pokazal, ki je tam tista Ribičeva gostilna v Celju, v Zidanškovi, čist na zad, za SDK-em, ne začenja se nekaj, tja hodijo pa sam pijanci, tja pa jaz ne grem. Pa prav, kje pa, kam pa pol? Jaz sem rekla, a ste z avtom v Celju, a ste peš, ali kako ste prišli v Celje? Pa rekel, jaz imam svojega fičota na železniški postaji, parkiram ga, ker sem edin na železniško postaji znal priti. No, sem rekla, pa me pa v kavarni Evropa počakajte v Celju, ne? To je, kavarna Evropa je bila pa hotel Evropa, ne Evropa, ja, vse je Evropa, vse še zdaj menda Evropa, ne tam zraven Kina Union v Celju od železniške postaje dol, tako je na levo. No in tam me je popovdan ob 3 čakal, sem šla na kofe, všeč mi je bil,
zelo, tam mi je bilo najbolj všeč na sestanku, ki je sam enkrat rekel, iz papirja vse nič ne vidi, to je treba iti na teren pogledati. To je bila edina stvar, ki jo je na tistem sestanku rekel, drug so se pa kregali, da so bili čisto rdeč obraz. A je tisti jest tak, a je drugačna, je bolj dolg, ali je bolj visok. Pogledali, pa niso šli. Ben, ne. Mož mi je bil všeč, pa sem rekla, vam lahko pokažem, kje sem jaz v Celju v šolo hodila, ne, da bi ga še enkrat pelala čez cel Celje in pa rekel, ja, seveda, gremo gledati, ne, pa sva šla iz tega konca Celja od železniške postaje čez cel Celje nazaj, ki je gor, veste, gimnazije na un stran, zad za Ojstrico tam v parku, v Prgleziji, ne. Prineva pa do Narodnega doma je pa rekel, a bi jaz lahko jutri prišel to vašo šolo gledati. Je bilo že vse jasno. To ne bom nikoli pozabila. To je bila najbolj idealna stvar od vsega. In to je bilo 5. septembra, 7. novembra, smo bila že na matičnem uradu od 2 meseca. Tako to gre hitro, veste, če je vse tako, kot mora biti, ne? Recimo. Ne? Ste imeli dobrega moža? Zelo. Moram reči, čudovit je bil. Res. Predvsem v tem smislu, da je... Zdaj se boste mogoče malo čudili, ampak vse, čist proste roke mi je pustil pri vsem, pri financah v družini, ko sva se poročila, je imel enkrat enih dolgov, a veste, pa to take male dolgove, tak. V knjižnici je dolgoval kazen, ker ni knjige nazaj vrnil, pa je zgubil. Prometni prekršek ni plačal. Zavarovanje, ne vem, kjero, ni bilo, ne vem, to. Popolni nered v financah, to je bilo ta prvo in jaz sem se tega ta prvo lotila in spucala v parih dneh vse, ker sem, ampak zdaj bom pa jaz skrbela za to. Prav, hvala Bogu, da te imam. A veste, v tem stilu je to šlo, ne? In je bilo zelo lepo, zelo lepo, zelo lepo. Moram reči, da sva se imela krasen, 39 let sva bila poročena. Ne? Mož je bil velik strokovnjak, ja. Ustvaril tudi premoženje predvsej, ne? Ja, seveda. Torej, moram reči, da je deloma z njega, z njegove strani, deloma z moje strani, jaz sem pol podedvala tole kmetijo, zgradila sva novo hišo in pol jo tudi prodala kmetijo, ker ni šlo. Namreč, mož je leta 92 svojo firmo ustanovil. Tistole, tamle, ki zdaj le še deluje, tamle na Vogalu, boste videli Actim, analiza, kontrola, po istem Actimu, kot je bil francoski Actim, kjer je delal zanje, ne? Analiza, kontrola, tehnologije, inženiring, materiali v cestogradnji. Takrat je bila ta era gradne cest in on je bil glih strokovnjak za ceste. Tako da je imel svoje podjetje, lejte, investitor, kdorkoli, če ni sam zadost strokoven in če sam nima kadra, če sam ne ve, če sam ne zna, na drugi strani pa izvajalec, je vedno kontrola nad izvajalcem. Če si pametni. Nad izvajalci je treba bedeti, zapomnite si, ampak dobro, pošteno in z znanjem. Če ne, te prinesejo v krog, pa če si še, če imaš 3 doktorate. Se nič ne pomaga, če nimaš prakso. Smo imeli in potem je mož ustanovil svojo tovrstno podjetje za kontrolo kvalitete gradbenih materialov, ne, ker to pa vsi rabijo. Na zavodu za razkav materijala in konstrukcije je začel delati leta 70, potem je, ko se je to tuziranje 74. leta speljalo po zakon združen delu, so se na zavod za razkav inštitut za ceste, inštitut za geomehaniko, inštitut za potresno tehniko, inštitut za betone, ne vem kakšne vse inštitute imajo tamle, ne, so bili tozni, ne, na ZRMK-ju. No in mož je bil direktor inštituta za ceste, ker se je s cestami ukvarjal, z materiali za ceste. In tle je pa bil vrhunski strokovnjak, to pa moram reči. Deloma zato, ker je s srcem to delal, deloma zato, ker je znal, ker je bil tudi, on je bil najboljši matematik svoje generacije na Bežigrajski gimnaziji. A veste, to ni, tudi ni kar tako, ne. Pa leta 57 je maturiral, ne, ko so bili še tudi stari profesori, bom rekla, z strogimi kriteriji in merili. Torej, pa izredno, izredno tehnično nadarjen. Torej, jaz nisem tehnik, jaz nisem iz tehnične stroke, zato mogoče to toliko bolj občudujoče,
gledam in sem ga občudovala pri vsaki stvari, ker je dvakrat pogledal, bil tiho, okrog se je zasukal, pa je imel na papirju vse izračune, ne? Za vse, kaj je treba, kako je treba. Zato je pa bil tako besen, ko so mu politiki začeli trobezlati, kaj je treba tok materijala v most na Verdu. Poglejte si ga, dan stoji, še počuni, nič se mu ni zgodilo. Pa je bil mož nosilni, direktor, nosilni gradbenik za most na Verdu. Ne? Za avtocesto. Ja, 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 pa pol je trdnega terena, pol pa barja. Pa probaj ti na takem terenu en most narediti, da bo držal, ne vem, 100 let. Potem je padel v nemilost. Ja, seveda, jasno. Ker je bilo toliko materijala porabljenega, pa toliko prekoračena vrednost investicijska. Investicijsko vrednost so pa na CK-ju planirali, koliko bomo za cesto dali. Se pogledajte, kaj se je štampetovim mostom pol naredilo. Lupo se je beton, so za nec cementno oddali, pa premalj. Pa smo imeli rekonstrukcije, pa popravila, pa je dvakrat več koštalko, pa če bi od začetka delali, koliko je treba. Pri gradbeništvu se vse maščuje. No, torej, hočem reči, mož je bil velik strokovnjak. Pa pol, ki je v nemilo spadu, je šel na Dunaj delati v Arsenal za pol leta, pa pol leta Hlejkaufu v München, pa še pol leta na Hoch tehnične šule v Cirih. Zato ima je bil pa dober. Ja, seveda. Tam so ga pa zelo upoštevali, še pol kasneje. Vse to mu je zelo prav pol prišlo, ki je svojo firmo imel. Veste, Avstrijci so ga angažirali, Univerza z Graca ga je angažirala, marsikdaj za Koroško. Tle pa v bistvu so mu pa polena pod noge metal, kjer se je dal. Nazadnje bi moral na tistmu ljubmu zavod za raziskavo materijal in konstrukcijo zdrževati strehe. Za nekega vzdrževalca, ne. Pol je pa šel, ne, sem na svoje. Jasno. Hvala Bogu, da se je dalo. Se sem mu jaz rekla, hvala Bogu, da lahko. Ne. In sva najprej vzela eno kovačijo tamle gor v podotiku v najem od cestnega podjetja Ljubljana. Ne. Je bil en direktor Dremelj, zelo tak pošten, fajn direktor, zelo nagnen k temu, da je strokovno, ni pa sam imel znanje in je zato moža rabo. Ne. Ga je zelo ponucal, pa zelo mu je bil hvaležen za vsako pametno idejo. Ne. No in skozi to podjetje posva pol je mož nekega denarja po očetovi smrti podedval, s tistim sva mašine kupila, sva šla sama kupovati v Alzenau, v Strassentest je tovarna, ki ima te merilne inštrumente za ceste. Ne. Tako je začel. In moram reči, da sva imela nazadnje 7 inženirjev zaposlenih, pa 4 tehnike. Pol sem tudi jaz službo pustila na ustavnem sodišču 95. leta. Ne. Tamle, ja. Na ustavnem sodišču so čudno gledali, kam zdaj grem. Ja, se nekaj grem k možu. Mož mi je pa takole rekel, veste, čez nakratko. Ali pridi domov, da boš delala pogodbe, pa finance, pa davke, pa plače, pa vse, kar je treba, ali bom pa drugo dobil. Sam nisem vedela za 8 ur, za 24. Ko bom rekla, ste rajš domov prišla? Hitro sem šla domov, ker ubogala sem ga, pa ne, jaz sem njega gledala takole, on je zame bil bog, ne, a jeste. A vam pokažem sliko, na katero sem najbolj ponosna, ko sva bila ko je objavil eno svojo formulo na kongresu, Strassen kongres v Varšavi, so mu vsi evropski inženirji ploskali, tisti, ki so kaj vedeli, kaj to je. Lejte, on je postavil teorijo, ali pa izračun. Povedala bom tako, kot sem se od njega naučila, če bo pa čisto točno, pa ne vem. Vi imate cesto, poznate, kakšen material je noter, ker zvrtate vrtine in pogledate, koliko je ilovce, koliko je betona, koliko je kjerga materijala, koliko je star, koliko je preperjev, koliko je dober, koliko je zanač. In to, ta podatek imate. To je konstanta. Potem pa planirate, za koliko časa boste zdaj to prvič, za koliko časa želite to cesto obnoviti? Za 10 let, za 15, za 20. Druga stvar, kakšen promet bo odslej naprej po tej cesti šel? Težek, srednje težek in tako dalje. S kakšno obtežbo tonsko na kubični meter in tako naprej ali na kvadratni meter. Vse to veste, te podatke imate, ko pa vse to imate, morate pa zračunati, kakšen material je treba sedaj v to cesto vgraditi, da bo cesta taka, kakršno si želite in ste si zamislili. In zato je formula. Formulo je postavil. Ja, seveda. Formulo je izračunal, postavil izračun tako in tako. Če je
Jaz jo ne znam zdaj ponoviti, ampak izračunal je. In to formulo je objavil on kot avtor te formule na kongresu 93. leta oktobra v Varšavi, ki je bil Evropski cestni kongres. Vsi nemški inženirji so mu ploskali. Drugi so bili pa tih, ki sploh niso vedeli, za kaj se gre. In veste, kaj se je zgodilo? To je bilo oktobra ali pa septembra 93. OECD je naredil na to temo posvetovanje v Budimpešti decembra 93 in je mene direktor Wirtgena prišel mene vprašati, ki mi je ga sni upal, če bi mi to formulo prodali. Če bi moj mož to formulo prodal. Von Winkel je se pisal. Direktor Wirtgena, nemške tovarne iz Bona, ki zdaj dela po tej formuli in obnavlja ceste po celi Evropi. Verjetno ste že te Wirtgenove mašine videli po cestah, veste, kako to zgleda. Od spredje grejo, meljejo staro cesto z vsemi tistimi polži in z tistimi aparaturami, ki jih imajo, mečajo material nazaj v veliko, veliko tako posodo odzadnje in od zadnjega konca pa mašina dodaja, kar je treba. Bitumen, beton, pesek, karkoli je treba. Kakšen prihranek, koliko manj načenjaš naravo, ne eksploatiraš na novo kamenje, ki ga imaš tle, samo malo ga še dodaš. Kako hitro to gre? Koliko se prihrani v času delovni sili, racionalizacija, material in tako dalje. Prvič smo mi v Sloveniji to delali na Ižanki. A mislite, da ni tale bedak od župana takratnega znoru? Kaj tu gremo se delati, ne vem, kaj je to ono tretje. Pol so pa Avstrijci prišli z Wirtgenovo mašino popravljati tamle okrog Ptuja ceste, ker veste, najbolj so na udaru nižinske ceste. Vse na Krasu, na Primorju, v Primorju so ceste na trdnem terenu držijo 50 let. Ampak prek Murja je pa problematično. Ne? Za tiste ceste je to važno. Pa za take ceste, ki jih ima večji del Štajerska, Avstrija, ne? In tako naprej. No, skratka, to je bil pa zelo tak, pa kje, kam sem dala. Pa ste prodali potem to formulo? Ja, nas ni bilo interesa za to formulo. Zdaj pa Wirtgen dela v Sloveniji. Ne? To je pa dobro. Pa plačamo ga. Ja. Je benti. Ja, pa ne se, mislim, se ne veš, a so to butale od nekdaj, a so se človek res ne ve. No. Veste, ne bi bilo treba, ne? Ne bi bilo treba, ampak očitno. No, v glavnem, torej, takrat sem bila pa res, tako sem bila ponosna, jasas Marija, kaj samo, vsi samo ploskali. Veste, to je. V kongresu, no in pol je pa, pol se je pa to nama odprlo, bi rekla, veste, pa je bil to en denar, tistole hišo tamle sva kupila, mašine sva lahko kupila za laboratorij, ker noter so drage mašine, takrat so bile drage, zdaj so že mogoče kaj cenejne v laboratoriju. Za preiskavo, ker osnovno je, da preiščeš material, a ne? Ali pa kontroliraš tizga, ki ga nekdo ugrajuje. Tista tretja stranka, ki kontrolira izvajalca in je plačana od investitorja, mora biti tretje, popolnoma tretja oseba, neodvisna od enega in od drugega. In tamle je zato SCT je ustanovil in laboratorij Igmat. Igmatovi so bili zlizani z SCT-em, so bili njihovi inženirji, a bodo SCT kontrolirali, pa so ga. Veliko krat. Mi smo delali na državnih cestah, mož se je zelo trudil, da je bila kvaliteta dobra. Cestno podjetje Ljubljana je veliko delalo na državnih cestah, zlasti ta ljubljanski konc pa to. Cestno podjetje Ptuj je bilo zelo zauzeto za kvaliteto, pa tudi cestno podjetje Murska Sobota, ker oni imajo slabe terene, veste, in če tam ni dobro narejeno v podlagi, se maščuje. In so moža zelo angažirali, zelo aktivirali in tudi dobro je bilo. Tako da so bile državne ceste, so bile v tistem času, ki so bile obnovljene, so bile dobre. No? In tudi zdaj, ko se kdaj jaz po kakšni peljem tam, ko drvem, ki smo mi bili kontrola, še držijo. Kaj vas je pa gospa Vera pripeljala v tujino? Lejte, mi smo bili gradbeniki, torej gradbeni, poleg sem jaz ostala 95 leta doma. Delali smo celo poletje s polno paro. Veste, to se mora delati. To ljudem je treba dopovedati, da se mora delati. Mi smo delali od jutra do sutra, v sobotah, v nedeljah, še toliko bolj ni prometa težkega na cestah. Ne? Vsi,
inženirji in tehniki bili so dobro plačani, vse regelmesek, vedno redna plača, vsi prispevki plačani, vse bonitete, kolikor še dnevnice, vse, denarje je pa tudi bilo. Moram reči, da je takrat država redno plačevala. A veste, za vso to je bil denar, plačevalo se je, disciplina je bila, delo smo dobili, imeli smo ga in prosperirali smo. Torej, hočem to povedati, poleti ni šel nihče na dopust. Nihče. Vsi smo delali. Januarja smo imeli pa kolektivni dopust, pa še del februarja. Papirje smo urejali, arhiv pol, pa tako. Ampak zato sva mi dva januarja začela leta 95 prvič, ko sem jaz že bila doma, sem šla jesen 94. oktobra ali novembra iz Ustavnega sodišča, iskati dopust tam, kamor let lahko januarja greš, da se boš kopal. In mi tam ena gospa prav na Kanare pejta, na Kanarske otoke. In potem sva hodila dole 8 let, ne, na Kanare. Skos, ves čas, ker smo vedno bili januarja prej, ne. Pol se je pa začel ta hohturizem dol, ko smo dol prišla, je bilo še zelo enostavno, lepo, preprosto. Smo recimo na obali lahko dobili od ribiča spečene ribe, kar tam. Sin jih je pekel, oče jih je pa lovil. A me razumete? Na papirnatem krožniku brez servete v eni smokvi je bila pa balon flaša okoli obrnjena, da so se oprale žlice pa vilce, če je kdo rabu. V glavnem, ko je prišel pa ta hohturizem na Kanare, pa noblesa, pa v kravati k večerje, pa ne brez tega, pa brez unga, je pa moj mož rekel, veš kaj, se piš, jaz pa nam tle dol več hodu. Mož je potem zbolel? Ja, z rakom je zbolel. Rak na pljučih in to zelo glih, to zadnjo leto, tole je no leto prej, mislim, to 2007, kaj tacega je tole, 2008, ja, 2007 sva bila na Boa Visti, na Kap Verdih. Drugo leto sva bila pa na Santa Mariji na Salu. Meni je en teden pred smrtjo rekel, prodaj homce, to je to moja domačijo, pa pojdi na Kanare, dol se boš lepo imela. In tako je bilo. In zdaj ste šli na Kanare, ste ga poslušali? Kako je na Kanarskih otokih živeti v primerjavi s Slovenijo? Zelo lepo. Zelo lepo. Moram ampak Slovenijo imate radi? Rada. Vendar meni Slovenija ni več tisto, kar je bila. Moji ideali so se podrli. Jaz sem tle veliko lepše stvari pričakovala, kot se dogajajo. Glejte, tule me marsikar, bom objektivno rekla, tule me marsikaj boli, ker me doli ne, ker me doli nič ne boli, pa nič ne tiščijo stvari, ker to niso moje stvari, ni to moja domovina, to ni moja država, to ni moje, tu nisem jaz ničesar ustvarjala, kar bi zdaj nekdo rušil in me to nič ne tangira, če gre kaj narobe. Če tam župana stolem ven odnesejo, mene to nič ne boli, sam smejim se lahko, ne? Pa ploskam ljudem, da imajo ta pogum in da mu odkole požugajo, probaj iti nazaj. Ti vrat prerežemo, ker dol to velja. Tako. V glavnem, zato je najbrž meni dol lepo, ker nisem z ničem obremenjena. Nič. Tule pa od prvega dneva, ko pridem, ko začnem poročila poslušati, ko začnem brati, jaz nisem stara 40, ne? Torej, te stvari bolijo. Pa še zlasti, če si bil zraven, ko si z takim idealizmom delal pa ravno podlago za družbo, za državo, ki bo dobro, lepo, pošteno poslovala. V Španiji je pa tako, veste. Torej, Španci so prvič so zelo ležerni. Manjana, jutri. To je ta prvo, kar se moraš dol navaditi, ničesar ne boš hitro naredil, ničesar, ben se ne bo hitro zasukal. So ljudje, ki po noč živijo, po dnev je vroče. Ne moramo, ne, je vroče. Ne moramo. Tudi to ti rečejo. Ne moramo, donske je vroče. Ne veš, a prav slišiš ali ne. Ampak vedno pa to delajo z nasmehom, pa je z izredno prijaznostjo, tako da tudi, ko bi ga
nekam sunu, se mu moraš nasmejati. Izredno so prijazni, a veste, vedno topli, sončni ljudje, vedno nasmejani, ne. In pol jim nič ne zameriš, tudi če moraš še dvakrat priti nekaj urejati. Vam španski temperament ustreza na način življenja? Ja, ja, mi. Moram reči, lejte, kaj pri Špancih. Španci so zelo neposredni, ne. Torej, nimajo kakšnih velikih, nimajo te, nimajo ovir v mentaliteti, da te ne bi spraševali kakšnih reči, ki jih pri nas tudi slučajno nihče ne vpraša. Pol, naprimer, veseli so, ne? Torej vedno so veseli, ne? Pa naj bo tako ali tako. Nikoli ne bodo jamrali. Tudi, če so revni, ne. Ne bodo jamrali. Tega jamranja, ki ga imamo v Sloveniji na vsakem koraku, kolikor hočete, pa stojite v vrsti v banki ali pa na pošti. Vsi sam jamrajo, ali da so bolani, ali pa da nimajo denarja, ne. Dol ne boste tega slišali. Dol ne jamrajo. Ljudje ne jamrajo, ampak pravijo, oh, mimo pa že živeli, tamle mu ribe ulovili, tamle pa banane rastejo, ne. Tako zelo optimistično vedno na vse gledajo, ne. Zlahka jemljajo življenje, tako. Pa tudi, če so revni. Tudi, če so revni. Saj, če ste bili dol, boste videli standard, ni, ne vem kakšen. Ampak oni se zato nič ne sekirajo. Zanimivo je pri njih, ne, pri njih je lahko sosed s haciendo, bogat, s celim gradom, tako rekoč, s krasno vilo. Ampak nobej se to ne bo sprašal, zakaj on to ima, jaz imam pa kolibo 4x4. Jaz imam tudi eno državno špansko odlikovanje za to, ker se zauzevam dol za kulturo, predvsem no, za to izmenjavo kulture, ne, med Španijo, pa, ali med Kanarijo, pa med Slovenijo. Kaj je v življenju pomembno? Kaj se vam zdi? Ha, kaj bi jaz rekla? Torej, vsekako najprej, da si zdrav, da imaš zdravje. To je sigurno nekaj, da nisi invalid, da nisi prizadet z nekimi boleznimi takimi, ki so za celo življenje, ki te spremljajo celo življenje. To je sigurno nekaj. Drugo, da veš, da si vzgojen, da veš, da imaš v zavesti, da je treba delati, šparati in da boš potem imel, kar si želiš. In si zato tudi prizadevati, ampak na pošten način, ne na lahek način. Jaz sem bila tako vzgojena in to je moj moto vedno bil. Delaj najprej, ustvari, privrčuj, pol pa mej. Pri tem pa, seveda kvaliteta je pa tudi znanje. Vsako znanje, vsako delo je spoštovanje vredno, ampak ga je treba dobro in kvalitetno upravljati, pa seveda tudi pol ustrezno plačati, ne. Pa naj bo to pek, čevljar, živilja, kdorkoli, ali pa ne vem, inženir z ne vem kjero diplomo. To je to. Najbrž sem imela veliko, veliko srečo, da sem imela prvega duhovnika. To je bil menih trapist, veste, po vojni seveda, ker smo razgnali vse samostane, je tudi samostan v Reichenburgu, to je gor na gradu v Reichenburgu so bili trapisti, to je pa francoski red, ne. Faleš Jože se je pisal, se je bil tamle nekje iz okolice Maribora doma. Je prišel k nam za kaplana, ko smo imeli enega starega gospoda Vugrinca, palci je hodil. Otroc smo ga, znal je francoščino, je govoril. Izredno razgledan, izredno nadarjen, tudi pa mlad, pa igral se zna. Torej, televizije, radija takrat ni bilo, to je leto 50, ne. In še danes grem rada v to cirku, ne. To je bil prostor, kjer si videl neke popolnoma druzga slike, kipe. Svetl se je zlato, ne, moštranca, to undred, pa še tacga lepega duhovnika smo imeli, oziroma kaplana, ne, ki je znal nas otroke čisto čarati, ne. Ja, kaj nam uhodili? Poslušali smo ga z odprtimi ušesi in usti, ne. Vse, kar si je povedal, je bilo za prmej, to sploh ni bilo debate, ne. In to se ti vsede, ne. Učil nas je pa same lepe stvari, se v cerkvi nikoli nič slabega ne čujete. Nikdar nič slabega, samo lepo. Sam, če je treba poslušati malo pa ubogati, ne. Mama moja je bila globoko verna, stara mama tudi, cela družina, Fedranova. Tu ni debate.
vera mora biti. Meni je čisto vse en kakšna. Nobena vera ne uči, kradi pa ubijaj, pa ne spoštuj, une tam ne vem kaj počni. Ne. Nobena vera to ne uči, pa čisto vse en kakšna je. Razen te mali ekstremisti zdaj zgleda, da so res. Ampak zato jaz pravim, Bog naj se usmili naroda, ki nima vere. Nima nobenih vrednot, ne. Vse je dobro, vse je prav, karkoli naredi. Poveličevati svobodo do te mere, da lahko vse počneš, kar ti paše, je skrajno nevarno. Gospodarsko pravo pa dobro poznate in verjetno tudi lahko bilo zanimivo, zanima me vaša sodba afere Patria in slovenskega delovanja slovenskega sodstva v tem primeru. Popolnoma političen proces, kdo in na čigavem zelniku je ta ideja zrasla, da se to plasira kot največji škandal in korupcija, ne vem, to ne vem, mislim pa si, ampak to je popolnoma fiktiven proces. Proces zaradi procesa, zato da se nekoga blati, da se nekoga demoralizira, da nima več moči in občudujem Janšo, da se toliko časa, toliko let, koliko je zdaj, skoraj 10 let bo že, ne, upira, da ima moč še vedno, Bog naj se usmili te družine, ne morem drugega reči. Si predstavljajte njegovo ženo, pa 2 otroka, kakšne muke in kakšne trenutke preživljajo ob takih le blatenih televizijskih insinuacijah, tamle o njenih papirjih, kaj sta si dopisovala. Jaz, zas Marija, me zanima, kaj so si dopisovali vsi ti partijski šefi 20-30 let nazaj, še takrat, ne, okrog denarja v Ljubljanski banki ali pa v kakšni drugi banki, ne, Jugobanki, JIK banki, Jugobanki in še kakšni. Pripovedovati in tolmačiti in razlagati tejle ljubi Sloveniji, kjer jih polovica najbrž verjame, polovica ne, da ni nič kriv in da ni nič naredil, ker tudi ni, verjamem, da ni in tudi vem, da ni, ker če bi, prvi bi ta bedak od Frlinca prinesel tist papir na mizo, če bi ga imel, kakršnega koli, ali indic, ali papir o tem, da je bilo nekam nekaj nakazano, dano in tako dalje in tako dalje, veste. Torej, jaz dobim ošpice, ko to začnem poslušati in razmišljati. Veste, ko grem po Tavčarjevi, me prime, da bi šla gor in bi mu 2 klofute primazala temu Ferlincu. Zato, ker je bil moj pripravnik. Sta bile moje pripravnice tudi Meta Zupančič, kasnejša ministrica za pravosodje v Drnovškovi vladi in Sanja Javor Pajank, desna roka od Barbare Brezigar. Odlične pravnice. Ta bedak in obe dve sta že odšle že zdavne v druge službe in drugame in tako naprej in tožilstvo zapustili. Ta bedak še pa kar sedi tam. Pa me ni... Vam rečem, da me prime, da bi mu šla to reči. Pa kdo te vraga... Ošpice dobim, no. Gospa Vera, gledajte. To je fiktiven proces, zapomnite si. Fiktiven proces za to, da se obglavi in odstrani tizga, ki mu narod verjame, katir mu sledi in seveda, ki bi tudi znal speljati določene stvari drugače, kot so zamišljene tamle nek, ne vem v kjerem centru in pri kom. Ne. Ja, vidim, da vas te stvari vznemirjajo. Ja, vam res, ni vseeno za res. Državo? Ne, ni mi vseeno. Ne, ni mi vseeno, veste. Ni mi vseeno. S kakšnim, ko bi vi vedeli, s kakšnim optimizem, s kakim navdušenjem, kako smo bili ponosni, da bomo imeli svojo državo. Vsaj tisti, ki smo si jo želeli. Ne? Lustracija bi morala biti krepka, tako kot so jo na Češkem naredili. Brez pardona. Brez pardona. Učlanjenje v Zvezo komunistov, imate kaj na glav, ali ne, ne morate v demokraciji soditi. Ne pa, da imajo trajni mandat. Lepo vas prosim. Pa še mi smo bili tok bedaki na ustavnem sodišču, ko smo ustavo dubili v osnotku, ne, da smo jo gledali, kaj, kako, pa je še rekel dr. Jambrek, tole pa ne vem, če bo dobro, da bodo imeli sodniki trajni mandat. Jerovšek je bil takrat šturm, hvala Bogu.
Ampak nobenmo ni potegnilo, kaj to zas, ali, pa, ali pa nismo, jaz ne vem, kaj trajni mandat pomeni. Lahko ga kronaš, kakor ga hočeš. Pa te, a bo ti, tvoja kolegica, ki sedi v tistem sodnem svetu, izpulila oči, niti slučajno, ker bo jutro ona na vrsti, po štitem sedu. Ne. Mora iti čez volivni sistem, ne. Tako imajo Nemci, ne. Ne čez 4 leta, ampak čez 8, 16, 2 mandata po 8, ne. Pa pregledajo, koliko si naredil, pa kaj si naredil, ker je prišel nek nemški svetovalc pogledati, kakšna so naša sodišča, ker je že do Brusla precurljalo, kako imamo slaba sodišča. Seveda se se tuja podjetja pritožujejo, ker zadeve stojijo, ker ne grejo kamer, ker ni sojeno, ker ni razsojeno, pa pred dolgo časa, ne, ki je rekel, premalo delajo in niso kvalitetni kadri in premalo delajo. To je bila ocena nemškega sodnika oziroma strokovnjaka za pravosodje, ki je prišel pogledati, kaj je pri nas narobe. Premalo delajo, pa strokovni niso. Ne? Komu so odgovorni? Nobenmu, zato ko imajo trajni mandat. Nobenmu se ne treba biti za njegovo mesto. Nihče ga ne more spraviti z tega položaja, dokler je tam do penzije. Pa ga lomi tako ali drugače, če ga slučaj, pomaš pa še pravosodnega ministra, tacga ne. Torej, mislim, ne bom več, me zelo boli in zelo me jezi zato, ker je takrat, ko je država nastajala, ko smo se osamosvajali, ko je samostojna Republika Slovenija postala res samostojna, pa nova stava, pa demokracija, pa tako naprej, smo imeli na položajih kvalitetne kadre, dobre kadre, pa, ampak niso bili dovolj dalekovidni, da bi znali oceniti, se jaz nisem bila med tistimi, ampak tile, ne, dr. Jambrek, dr. Jerovšek in tako naprej, sodniki ustavnega sodišča takrat, krasni ljudje, čudoviti pravniki, pa niso imeli, jaz ne vem kaj, zakaj. Verjetno sem mislila, da bodo tile vsi kar poniklni, da bodo kar tiho, da bodo čist pridni, da ne bodo nič počeli. Ta prvo je bila Depala vas. A ste videli, kaj se je zgodilo? Obrambni minister pa ga je zrušil, ne? Jaz sem bila sicer bolj take optimistične narave, vedno, ne? Kaj vem? Kaj pa vem, ne? Potovanja, glasba, ne? Kitaro igram. Da. Torej. Potovanje rada vidim marsikaj novega, ne, tako da sem že kar precej sveta videla po... Tako, zanimate, ne, kako drugi ljudje živijo, ne, kako druge kulture, drugi narodi, druge celine na drugih kontinentih, kako, kaj tam počnejo, kakšen sistem imajo, kakšni so, ne. Kaj vas pa pomirja? Narava? Narava. Gobe rada nabiram. Gobe. Če veste, kje drastejo, mi telefonirajte. Bom šla, če je treba na vrh menine. Gobe. Narava, ne. Ja, pa zdravilna zelišča tudi rada nabiram, ne, pa zelo jih poznam, zelo jih poznam. To je stara mama, ki me je zmeraj rokca zraven pelala, ki je hodila razne čaje nabirati, takrat nismo imeli ne zdravnikov, ne denarja za zdravila in smo se morali vse doma pozdraviti. Ja. Gospod, najlepša hvala za pogovor. Upam, da tole odrezali. Hvala, gremo.